Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, lepo pozdravljeni na 4. seji občinskega sveta mestne občine Slovenj Gradec. Predlagam, da potrdimo navzočnost. Ugotavljam, da je prisotnih 24 svetnic in svetnikov, eden manjka, opravičil se ni noben. Torej smo sklepčni in lahko nadaljujemo z delom. Na začetku obravnavamo zapisnik 3. seje in odpiram razpravo na zapisnik. Izvolite. Bernard Rutnik je bil prvi prijavljen. Izvolite. Imam bolj vprašanje, ko pa gre se tu 9. točka pod B, soglasje, ko smo dali domu starostnikov za to soglasje za posojilo. Ta dom starostnikov Slovenj Gradcu se je zgradil na osnovi javnega partnerstva, ali ne se je prav banke, mestna občina, pa če se ne motim, je bil Kograd, ali? Ko je bilo to zgrajeno, je mestna občina dala v upravljanje Koroškemu domu starostnikov Črneče, ali? Kateri nakazuje mesečno najemnino. Vprašanje pa je, ali najemnina zadostuje za obrok kredita, ki se plačuje banki? Ali do kakšne višine tista najemnina doseže, a to 50%, 60% ali 70%. Teko, hvala. To bi rad pojasnil. Ja, jaz bom dal eno celovito pojasnitev tega. Mi smo poslovanje doma starostnikov lani na NSE obravnavali. Bil je tudi direktor doma starostnikov iz doma starejših oseb Črneče, ki je podal celovito kalkulacijo cen za naš dom in analizo poslovanja. Zdaj, v osnovni pogodbi je opredeljeno, kako se uravnava najemnina in pa tudi odvisnosti od višine obroka. In zdaj, z daljšo ročnostjo posojila se bo tudi to korigiralo. Kot vete, mi iz proračuna tudi še sofinanciramo dom v nekem znesku in na podlagi tega so storitve ali pa oskrbovalni dan v našem domu nekoliko niže cene veljajo za naše občane ali oskrbovance. Da pa ne bom dal kakih napačnih podatkov, bomo pripravili celovito poročilo in preložili do naslednje seje v gradivo. Še kak komentar seje ali pa glede zapisnika, kakje pripombe na korektnost zapisnika? Če ni, potem predlagam, da z glasovanjem potrdimo zapisnik 3. seje. Zapisnik je soglasno potrjen in lahko nadaljujemo z delom. Za današnjo sejo predlagam naslednji dnevni red. Prva točka. Predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015. Druga točka. Predlog sklepa o začetku likvidacije javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče in osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče. Predlagamo tudi skrajšani postopek. Tretja točka. Osnutek odloka o prenehanju dela odloka o zazidalnem načrtu individualne stanovanske gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu, predlog za skrajšani postopek. Četrta točka. Zajema predlog sklepov, da se dokončno ustavi širitev stavbnih zemljišč, gre za dve zemljišči. In peta točka, osnutek pravilnika o spremembah in dopolnitvah odlok pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec, predlog za skrajšani postopek,
Šesta točka, obvestilo o podelitvi Bernekerjevih priznanj za leto 2015. Sedma točka, predlogi komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. Pod A, imenovanje predstavnika uporabnikov v svet knjižnice Ksaverja Meška. Pod B, imenovanje nadomestnega člana v občinsko volilno komisijo mestne občine Slovenjgradec. Osma točka, pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. In deveta točka, premoženjsko pravne zadeve. K temu predlogu bi dodal, da bi v okviru razno ali pobude in vprašanja obravnavali tudi kodeks javnih uslužbencev. Dobili ste gradivo na mizo, po mailu. Imate na računalnikih, pa bomo mogoče v tem danes samo upravili eno krajšo razpravo, drugič na drugi seji pa bi ta kodeks potem lahko obravnavali in tudi sprejeli. To je to. Želi kdo razpravljati na predlagani dnevni red? Ni? Potem prosim, če potrdimo predlagani dnevni red. Smo vsi glasovali. Ptavljam, da je dnevni red sprejet za 21 glasove za, štirje niso glasovali. In prihajamo kar na prvo točko dnevnega reda, predlog odloka o proračunu mestne občine Slovenjgradec za leto 2015. Od zadnje obravnave osnutka do predloga proračuna smo vnesli nekaj sprememb, ki ste jih predlagali na zadnje seje. Tiste, ki je pač bilo možno vnesti v sam dokument, ki niso porušile osnovne strukture proračuna. Podrobneje pa bo predstavil predlog poročevalec Darko Zagmajster, vodja oddelka za proračun in finance. Prosim. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem. Kot je župan že nakratko napovedal, bom predstavil spremembe, ki so se pač odvile oziroma katere smo vključili v proračun med obravnavanjem osnutka na prejšnji seji in pa med predlogom, ki je zdaj pred vami. Prihodki in odhodki se primerjavi z osnutkom povečujejo za 31.903 evre. Ponovno znaše 18.222.316,19 evrov. Na strani prihodkov povečujemo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča za celoten znesek povečanja. Na strani odhodkov pa je kar nekaj sprememb in sicer odhodke v finančnem načrtu druge javne potrebe zmanjšujemo za 13.000 evrov. In sicer gre za postavko turistična društva, ki je bila dejansko v tem finančnem načrtu vključena po pomoti, glede na to, da je predstavljena v nov finančni načrt turizem. In pa 3797 evrov zmanjšujemo na postavki politične stranke. Gre za to, da po zakonu o političnih strankah lahko občina financira oziroma sofinancira svetnike, ki prihajajo iz političnih strank, ne pa tudi iz list, kar pomeni, da glede na to, da je v novem mandatu, se to razmere med strankami in torej med svetniki iz strank in pa svetniki iz list nekoliko spremenil, potrebujemo tudi manj sredstev za ta namen. Finančni načrt socialno varstvo vključujemo postavko sofinanciranja dodatne zdravstvene pomoči težje obolelim v višini 3000 evrov. Finančni načrt pospeševanja in razvoj kmetijstva in gozdarstva povečujemo za 7000 evrov in sicer nalogo zagotavljanja tehnične podpore za 3000 in nalogo pokrivanja operativnih stroškov transporta za 4000 evrov. V okviru finančnega načrta pospeševanja in razvoj malega gospodarstva smo le naredili notranjo prerazporeditev v okviru naloge
investicija v MP Koroška. V finančnem načrtu zaščita in reševanje oziroma požarno varnost smo postavko opremljanja gasilskih enot povečali za 35 000 evrov. Ta znesek je predviden za sofinanciranje večnamenskega gasilskega vozila, kjer bomo pač v naslednjem, mislim, da lahko rečem desetletju, zagotavljali dotacijo za odplačilo posojila, ki ga je prostovoljno gasilsko društvo Slovengradec najelo za nakup tega vozila. To je bilo nakratko vse. Zdaj, seveda, potrudili smo se, da smo upoštevali tiste sugestije in tiste predloge, ki smo jih glede na razpoložljive vire lahko. Glede virov bi pa omenil samo to, da se je v tem mestnem obdobju, torej so se vršili pogovori in pogajanja med predstavniki vlade oziroma ministrstva in pa predstavniki združenj občin glede višine poprečnine. Ta pogajanja oziroma izid teh pogajanj seveda imajo velik vpliv tudi na naš proračun. Proračun je namreč sestavljen s predpostavko, da bo poprečnina znašala 525 evrov na prebivalca. Vladni predlog je bil najprej 494 evrov, potem 500, potem je bil tu predlagan nek interventni zakon, ki naj bi stroške občinam radikalno zmanjšal. Ko smo šli ovrednotiti posledice tega zakona, torej ko smo naredili ovrednotenje, se je izkazalo, da bi nam to predstavlja samo 11 000 evrov zmanjšanja stroškov, kar seveda nikako ne je pokril več 100 000 evrske izgube pri zmanjšanju poprečnine. No, trenutno je tako, da je bil včeraj sklenjen, oziroma predsednik vlade je sprejel predlog združen občin, da da v prvi polovici leta ostane poprečnina na ravni 525, potem pa se manjša v soglasju s tem, koliko se bojo zmanjšali tudi stroški občin na podlagi takšnjega in drugačnih interventnih zakonov. Zdaj, to pomeni, da dejansko še ne vemo, kje smo, nekje ocenjujemo oziroma po najnovejših izračunih naj bi to pomenilo zmanjšanje naših prihodkov v višini 200 000 evrov. Ampak vendar, zdaj v tej fazi sprejemanja proračuna moramo operirati s tistimi zneski, za katere, ki smo jih pač v naših kalkulacij, naših načrtovanjih zaenkrat uporabili. Če bo prihajalo do kakšnih sprememb, pa vse vemo, kaj sledi, pač rebalans. Vsekakor predlagamo, da se zaenkrat ta proračun spreme v takšni obliki, kot je, ker bo to pa seveda tudi pomenilo, da lahko začne občinska uprava z delom, zlasti na področju investicij. V enem to seveda pomeni, da ni več začasnega financiranja, kar pomeni, da lahko tudi dotacije proračunskim uporabnikom nakazujemo v višini, kakršna je predvidena s tem proračunom. Če pa bo potrebno, pa bomo seveda iskali druge rešitve, s katerimi bomo proračun znova uskladili. To za enkrat. Hvala. Hvala. Pristojna telesa, pristojni odbori za podajanje mnenj k predlogu proračuna so najprej odbor za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Svetnik Peter Slemenik, prosim za hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem skupaj. Glede na to, da se od osnutka do predloga pravzaprav se čujemo samo z nekimi redakcijskimi popravki in da ni bilo popravku na tem področju, ki ga pokriva odbor za gospodarstvo, smo seveda bomo ta predlog podprli ali pa smo ga, seveda smo izrazili malo razočarenje, da ni se našlo več sredstev za izgradnjo javne kanalizacije, dejstvo je, da tu lovimo neke roke in pa ponovno smo bili enotnega mnenja, da je potrebno opozoriti upravo, da mestne občine, da bodoče z nekim res z neko vizijo in pa s previdnostjo gre v neke velike projekte. Dejstvo je, da nas ti projekti pravzaprav zdaj že kar nekaj časa tako ali drugače omejujejo in seveda bi si želeli, da bi v bodoče ti projekti bili malo bolj skrbno načrtovani. Sicer pa to, kar, mislim, kar sem povedal, predlagamo, da se predlog proračuna sprejme za leto 2015. Hvala. Hvala za mnenje in zdaj še mnenje odbora za gospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti.
Hvala za besedo, župan. Tudi člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo obravnavali predlog odloka o proračunu. Ugotavljali smo, da večina predlogov, ki so jih podali člani odbora za negospodarstvo, ni bila upoštevana. V tem zvezi smo tudi izrekli nezadovoljstvo in izrazili upanje, da bo kakšen predlog mogoče uresničiti tudi v rebalansu proračuna. Ampak kljub temu smo osnutek proračuna za leto 2015 podprli in občinskemu svetu mestne občine predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Še mnenje odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gospodarstvo. Hvala za besedo. No, namreč, naš odbor je tudi imel sejo 23. januarja in smo se odločili, da osnutek proračuna podpremo, oziroma odlok proračuna podpremo. Zadovoljni smo z našim predlogom, da smo povečali sredstva za izobraževanje na področju kmetijstva za 3000 evrov, za prevoz, predvsem prevoz mleka 4000 evrov. Manj smo zadovoljni s tem, da nismo bili uslišani pri povečanju sredstva za vzdrževanje perifernih cest, prek perifernih cest, svojih gozdnih pa občinskih, ampak v širši debati smo potem spoznali, videli, da je to ta kapla v more, da bi rabili bistveno več denarja, kar bo naloga prihodnih proračunov. Ponovno smo predlagali, da v bodoče pri pripravi proračuna aktivno sodeluje četrtne in vaške skupnosti. Glede na njihove programe dela, bi se morali dogovoriti za prioritetni vrstni red investicij v posameznih skupnostih. Prioritete bi pripravili do jeseni letošnjega leta in tako bi bilo veliko pomoč načrtovalcev proračuna za prihodnje leto. Toko, hvala. To je to. Slišali smo mnenja. Odpiram razpravo. Bojan Navodnik, izvoli. Lep pozdrav vsem skupaj. Hvala za besedo, gospod župan. Kot je bilo v zapisniku, razvidno sem jaz na prejšnji seji pri osnutku odloka proračuna sem podal svoje mnenje in na postavku 22.11, kar se tiče sofinanciranja stranka, ne. Sofinanciranja skupin, svetniških skupin. Tule moje mnenje ni bilo upoštevano, vem pa, da je bilo pač nekaj protimnenj in se pač upoštevalo pač nekdo, kdo ima večji, živa beseda ima večjo težo, ali kak jaz nekaj, ker nismo bilo niti razpravljali o tem. Zdaj me pa zanima, ker razpravljamo o proračunu mestne občine in ki je v neki meri naravnan tudi z vladnega nivoja, državnega nivoja, bom rekel, tu pri nas v mestnem svetu sedijo tudi svetniki, ki izhajajo iz teh skupin, bi rekel, iz teh političnih organizacij, ko so stranka Mira Cerera, SD pa Desus, ali so se oni pripravljeni odpovedati kot svetniške skupine temu znesku, znesek ni velik. Naša občina je pa v velikih težavah pri drugih, ima velike težave pri drugih, na drugih področjih, šolstvo ali pa karkoli socialno varstvo. Jaz sem prepričan, da če bi lahko dali to na glasovanje, da bi z glasovanjem lahko potrdili, kaj nam je bolj pomembno, ali mi sami, ali pa občina in pa naši občani. Hvala lepa. Konkretno je predlog o sofinanciranju svetniških skupin. To želim, da se črta in da se ta sredstva preusmerijo, recimo, tako je bilo zapisano zapisniku v socialni transferi ali pa šolstvo, ali koli. Kot je znano, ne, po enem zakonu se financirajo politične stranke, po zakonu o lokalni samopravi pa svetniške skupine. V Slovenj Gradcu do zdaj tega nismo delali, ne? Ampak ko bo ali pa če bo predlagan ustrezni odlok ali pa pravilnik, bomo takrat o tem razpravljali. V proračunu je zdaj, mislim, da zagotovljen denar za financiranje političnih strank po zakonu, do zakonskega zneska. Medtem ko za financiranje svetniških skupin je tudi rezerviran znesek, vendar pa ni rečeno, da ga bomo porabili, ker še ne vemo, ali bo ta odlok sprejet. Sem predlagal glasovanje o tem predlogu, če je lahko, če ne pa. Da se proračunska postavka ukine. Kot mestni svetniki tudi sodelujemo pri oblikovanju tega proračuna. Jaz predlagam, da se v tem proračunu, v tej postavki 22.11 glasuje, ali se svetniki odpovejo, mestne svetniške skupine odpovedujejo temu.
proračun, v tem delu proračuna, recimo za, za neke druge zdaj, bolj pomembne zadeve. Če to v obliki amandmaja vložiš, bomo dali amandma na glasovanje. Ne? Lahko prepraviš amandma do takrat, ko bomo mi izvedli razpravo. Pa nadaljujemo, Ksandi Javornik. Hvala za besedo, gospod župan. Naša svetniška skupina stranke Mira Cerarja bo podprla predlog proračuna. Vidimo, da je bila upoštevan naš predlog glede sofinanciranja dodatne zdravstvene pomoči težje obolelim. Iz poročila obeh odborov za gospodarstvo in negospodarstvo smo slišali, da vsi predlogi na nek način se niso dali uresničiti. Nam je žal, da se ni uresničil predlog sofinanciranja monografije Slovengradca, ker menimo, da Slovengradec kot taksijo zasluži in jo potrebuje. Ampak glede na to, da se bo med letom še marsikaj dogajalo, že zaradi tega, ker ne vemo, koliko bomo dobili denarja strani države, menimo, da je še čas, da tudi to sofinanciranje monografije uredimo. Hvala. Hvala, nadaljujemo. Boris Raj. Hvala lepa. Uvodoma seveda lahko ugotovimo zgolj to, da je proračunski dokument sestavljen optimalno in da je pri oceni vsebine potrebno upoštevati zlasti okoliščine, ki vladajo na finančnem področju, tako v lokalni skupnosti, še bolj pa v naši širši skupnosti državi. Pri tem seveda, da lahko tudi kritično ošvrknemo, če tako rečem, državo pa rečemo, ne, da ima zdajle v zaključku iskanja finančnih virov pač se je obrnila pač na lokalne skupnosti, ki so tako in tako večinoma že finančno na kolenih. Sreča je, da naša občina finančno še ni povsem na kolenih in seveda nisem zadovoljen s tem, da moramo tik pred zaključnim sprejemom proračunskega dokumenta razpravljati o tem, ali bo poprečnina 500 ali 525 ali pa mogoče 494. Glede tega rezultata sem zelo zadovoljen. Tu pravzaprav gre čestitka tudi našim načrtovalcem, ki so zadeli, bi rekli, ne, točen končni izid. In to zadevno sem optimist, da bomo vsaj ta del, ki gre iz tega vira porabe, lahko v tem prvem polletju realno tudi usmerjali. Seveda moramo biti kritični ne zgolj za samo vlado, ki zdaj le pač zganja to, kar zganja, pa še bi morali biti kritični tudi na ministerstva, ne? Oziroma do ministerstva, nekateri tiste, ki so pač udeleženi v kakšnem finančnem pogodbenem odnosu ali pa obveznostnem odnosu do lokalnih skupnosti, zlasti do naše lokalne skupnosti. Tu pa seveda se takoj lahko dotaknemo nekaterih projektov in zlasti projekta glasbene šole, na katerega smo mi nemočni in pravzaprav državna na nek način izsiljuje našo mestno občino, da išče neke svoje lastne vire pa na svojih plečih nosi tisto, kar bi že davno država morala izpolniti. To sem moral reči na revaž države, ker menim, da je bilo treba enkrat tudi sprejeti kakšno kritično stališče ali pa nek klic državi, da naj ne podcenjuje zlasti tistih občin, ki smo se v preteklem obdobju obnašali gospodarno in racionalno, kar je tudi možno oceniti za našo občino. Ne, in zdaj je nekaj ocene države, ki pravi, da pa bo dovolila, ne, da se tisti, ki smo bili pridni v preteklosti, lahko zadolžimo ne vem kak daleč, ne, da bomo s tem rešili probleme države in lastne probleme. Tu sem jaz prepričan, da mi nismo naivni in da bo naše finančne vodstvo na občini, pa tudi župan mestne občine, znali najti pravo mero ravnanja, tudi če se bo to sprosilo v prihodnje. Sicer sem zadovoljen, da je bilo pa upoštevano moje stališče glede financiranja političnih strank, ne? Ker je pač tako tudi v zakonu določeno in je tudi zdaj v tem predlogu realno podana tudi številka glede na to, kakšno je razmerje v našem občinskem svetu. Kar se pa moje stalne pripombe na strukturo proračuna, pa tudi tokrat ne moram niti mimo tega, da bi rekel, tu ne gre kritika strokovnim službama ali pa županom, pač pa gre kritika
Mogoče vsem nam, ki se moramo enkrat odločiti, da bomo glede financiranja projektov v četrtnih in vaših skupnosti prestopili nek prag, pa šli enkrat v nek sistem prioritetnega vrstnega reda, v katerega bomo razvrstili projekte, ki se bojo v nekem proračunskem obdobju financirali. To, kar smo tudi sedaj, bom rekel, nasedli mogoče kakšnim političnim variantam, da spet imamo uravnilovko financiranja lokalnih mikrolokalnih skupnosti v znesku 55 tisoč evrov, to se mi zdi mimo. Ne? In ko bomo enkrat dojeli, da je boljše usmeriti mogoče 3/4 zadevni finančni sredstev v nek pameten projekt, ma kjerkoli četrtne ali vaške skupnosti, takrat bom jaz z veseljem podpiral takšne projekte. Ne? Zdaj pa pač flikamo vsak pri sebi tiste luknje, ki jih imamo. Sicer bom pa proračun podprl. Hvala. Hvala, svetni kraj. Želi še kdo razpravljati? Martina Šisernik, izvoli. Hvala za besedo, župan. Hvala za besedo, župan. Starši otrok, ki obiskujejo vrtec na Legno, so me upozorili na slabo stanje vrtca. Vrtec je bil zgrajen leta 1974 in od takrat ni bilo upravljenih večjih obnovitvenih del. Zanima me, a je v tej postavki sanacija vrtcev v mestni občini predvidena kakšna obnovitev vrtca na Legno? Ja, to je vključeno v to postavko. Prosim? Obnova vrtca Legen je vključena v postavki, ki omenjate, gre za širši projekt obnove vrtcev Majstrove in Legno. Hvala lepa. Niko Erkolar, izvoli. Spoštovane svetnice in svetnike, spoštovani gospod župan, glede na predlog predstavnika socialne, se pravi SDS, bi jaz takole moral le spomniti pa opozoriti na določene procedure, zlasti po statutu in pa po poslovniku našega dela. In sicer, če govorimo o poslovniku, je 88. člen čist natančen, kako teče procedura za spremembe proračunskih postavk in pa tudi ob sprejemanju letnega proračuna. Najprej bi spomnil predlagatelju, ki je zelo nedefinirano in nejasno poskušal danes govoriti o vložitvi amandmaja. Amandma vloži posamezni svetnik ali skupina, najmanj 3 dni pred sprejemanjem proračuna. Če pa se dogodi, da bi želel posamezni svetnik predlagati amandma na sami seji, je možno po tretjem odstavku 88. člena, ko govori, da ima pripravljen amandma, ki so ga podpisali najmanj 1/4 svetnikov. Če tega ni, tudi ni objektivnega razloga, da bi mi karkoli danes odločali v tej zadevi. To bi rad čisto na pravnem temeljih našega poslovanja in dela spomnil, vse ostalo pa je stvar seveda potem drugih postopkov in ob kakih drugih priložnosti. Hvala lepa. Ja, hvala za to informacijo. Tudi mi smo med tem preverili in dejansko sem bil prej prehiter, ko sem rekel, da lahko poda amandma, seveda bi preverili, če je to poslovniško možno. Gremo dalje. Še kdo? Razprava je odprta. Kolikor ni več interesa za razpravo, potem to točko zaključujemo. Glasujemo torej o predlogu naslednjega sklepa. Občinski svet Mestne občine Slovengradec sprejme predlog odloka o proračunu Mestne občine Slovengradec za leto 2015 v predloženem besedilu. Ta predlog je dobil soglasno podporo, hvala lepa. S tem smo to točko dnevnega reda končali in prehajamo na točko 2. Predlog sklepa o začetku likvidacije javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče in osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče. Predlagamo tudi skrajšani postopek.
K tej točki vabim poročevalko dr. Silvo Rončeli Valpot, da nam obrazloži predlog oziroma osnutek, kasneje tudi predlog. Lepo pozdravljen in hvala za to priložnost, da lahko utemeljim ta predlog. Kot veste, je Koroško višje in visokošolsko središče nastalo na pobudo regionalne razvojne agencije, ki je pač ugotovila eno določeno stanje v Koroški regiji, ki je klicalo potem, da se tukaj na področju visokega, višjega in visokega šolstva nekaj naredi. Tu je bila tudi podlaga potem v strategiji razvoja Slovenije 7.13, kjer je eksplicitno pisalo, da naj se ustanavljajo regijska študijska središča, ki bodo nekako pomagale pri razvoju tega področja v tistih področjih, kjer ni obstoječih visokošolskih organizacij oziroma univerz. No in tako je nastalo Koroško višje in visokošolsko središče, torej ustanovilo jih je 11 občin Koroške regije, razen Raven na Koroškem in pa območna enota gospodarske zbornice Koroške. Nastalo je pravzaprav to središče kot inkubator. Inkubator, ki bi naj nekako naredil optimalno mrežo visokošolskih organizacij na Koroškem, optimalno pač pomeni v tem smislu, koliko lahko regija prenese. In tudi seveda vzpostavi torej visokošolske programe, ki bi bili nekaka dopolnitev tistim, ki so že v večjih središčih in ki bi predvsem bili taki, da tisti, ki končajo študij, imajo tudi zaposlitve. Zdaj pa dovolite, jaz sem zelo na kratko zdaj v tej predstavitvi tudi strnila potem, kako je potekala zadeva in kakšni so bili ključni dosežki tega središča. Se upravičujem, lahko naprej so. Aha, desni klik. Ne, prosim. Hvala. Ključne naloge so bile take, kot sem že rekla, ne? Na nek način omogočiti Korošcem in tudi seveda drugim iz drugih regij Slovenije, da se šolajo tu pri nas na Koroškem, da nekako zagotavljamo več delovnih mest za visoko kvalificiran kader v regiji, to se pravi na primer doktorjev znanosti, da tudi preprečimo s tem beg možganov, ki je bil na Koroškem izrazit, da recimo mlade usmerjamo v deficitarne poklice in še nekaj takih pomembnih nalog je bilo, vendar ključno poslanstvo tega središča je bilo pravzaprav ravno to, ko sem ga prej omenila, vzpostaviti optimalno mrežo visokošolskih organov in programov za to področje. No in če lahko rečemo, kakšni so bili ti ključni dosežki naše iz tega dela, tega središča, v bistvu so nastale najprej 3 dislocirane enote že obstoječih visokošolskih organizacij. Tu so se šolali študenti turistike, študenti fakultete za zdravstvene vede iz Maribora in tudi študenti ekonomske fakultete. Razpis je bil in te dislokacije smo verificirali oziroma smo akreditirali te dislokacije. Potem seveda so bile še vzpostavljene dislocirane enote višje šole in sicer ena na Ravnah za študij strojništva in pa tudi v slovenjgraški občini smo pomagali višji šoli, da je pomagali pri pripravi poklicnega standarda in pa tudi potem še enega višje šolskega programa. No, kaj pa je tisto, kar je bilo pravzaprav najbolj pomembno, pa je, da smo akreditirali 3 samostojne visoke šole. Ena je visoka šola Ravne na Koroškem in 2 sta v Slovenjgradcu, to je visoka šola za zdravstvene vede in pa najstarejša je pa seveda visoka šola za tehnologijo polimerov, ki deluje od teh 3 šol najdlje. Zdaj, če pogledamo, kaj je v tem času nekako nastalo in kaj smo počeli, to so, bom rekla, zelo zahtevni postopki akreditacije 3 zavodov in pa, bom rekla, 5 visokošolskih študijskih programov, 4 dodiplomskih in pa 1 magisterski program, ter 2 programa sta bila vložena kot predlog, en je bil višje šol, torej en dodiplomski program in pa 1 magisterski program.
Poleg tega ne, so pa seveda še dejansko nastali, torej so se že zdaj pojavili diplomanti teh šol, 39 jih je na visoki šoli za tehnologijo polimerov, ki so dobili naziv diplomirani inženir, inženirka tehnologije polimerov in pa dva magistra inženirja tehnologije polimerov ter seveda 41 diplomiranih medicinskih sester oziroma diplomiranih zdravstvenikov. To je pa na visoki šoli za zdravstvene vede v Slovengradcu. Zdaj, če pogledamo naprej, ne vidimo, da je nekako v Slovengradcu se je prijel ta študij tudi na Koroškem, tudi na Ravnah in dejansko prihajajo sem študirati iz cele Slovenije. Polovica študentov je iz drugih regij in nekako Slovengradec postaja zanimiva študijska destinacija, kar se mi zdi, da je izredno pomembno. No, tu se šola nekako 110 študentov in pa vse skupaj, tudi zdravstveno šolo je vse skupaj 200 študentov v samem kraju Slovengradec. Poleg tega je KOVIVIS, Koroško više in visokošolsko središče, tudi izredno aktivno pri pripravi projektov. Predvsem zdaj govorimo najprej o teh projektih, ki so vezani na visoko šolo za tehnologijo polimerov in tukaj smo tudi, kot bom rekla, člani teh projektnih ekip sodelovali pri pridobivanju teh sredstev in sicer v čezmejnih projektih, to so bili trije SIAT-ovi projekti, en velik raziskovalni projekt milijonski, ki ga financira Evropska unija in ga je razpisalo Ministrstvo za visoko šolstvo in so samo štirje taki centri bili v Sloveniji. In tukaj smo nekako v regijo tudi na nek način pripeljali, konkretno tudi v Slovengrad, kar 1.800.000 evrov za razvoj in raziskave in na teh področjih pravzaprav se intenzivno povezujemo s podjetji in tudi z njimi skupaj še nadaljujemo določene aktivnosti, čeprav seveda se določene aktivnosti projektne tudi iztekajo. Naslednje bi lahko rekla, da smo tudi omogočili kar velikemu številu ljudi, visoko kvalificiranih ljudi, da so se zaposlili na teh visokošolskih organizacijah. Mi smo jih nekako prešteli 43, od tega 15 doktorjev znanosti in se vozijo tudi iz drugih krajev nam v službo. Ne samo, da se Korošci vozimo drugam, ampak se tudi vozijo drugi k nam v to službo, kar se mi zdi, da je tudi izredno pomembno. Seveda je KOVIVIS bil tudi ves čas aktivn pri področju razvoja človeških virov in je sodeloval z regionalno razvojno agencijo pri pripravi teh dokumentov in tudi sicer pri vodenju odbora za razvoj človeških virov, kjer smo bili izredno aktivni in smo pripravili zdaj že veliko projektov za naslednje programsko obdobje. No in še nekaj bi poudarila, veliko projektov je tudi KOVIVIS peljal direktno, nekaj je bilo projektov, ki so financirani bili iz neposrednih spodbud, nekaj pa takih direktnih vezanih na Evropsko unijo in tukaj smo tudi iskali kar mnoga partnerstva, ki so dejansko bila vezana na seveda druge države Evropske unije in so tudi prihajali k nam in tudi z njimi smo delali programe in s tem tudi promovirali to naše območje. Zdaj, če čisto na kratko strnem v številkah, tako da se bolj vidi, torej KOVIVIS je ustanovil tri visoke šole in tri dislocirane enote, potem je pripravil 7 študijskih programov, in tudi vzpostavil dislokacijo višje šole na Ravnah in pa tudi pri višji šoli Slovengradec sodeloval. Če gledamo naprej, lahko vidimo, da je skup tiste direktne projekte, ki jih je peljal, to je zdaj ena zelo groba ocena, je nekako iztržil na teh projektih 331.000 evrov. Zdaj, če pa pogledamo posredno, pa seveda je pripeljal v sam kraj, v regijo, toliko denarja, da je nastala pravzaprav zelo močna oprema, 1.812.000 in še več za izvajanje teh projektov, ki so tu navedeni. In če pogledamo še naprej, lahko vidimo seveda, da je tudi omogočal zaposlitev. Naj opozorim seveda, nekatere zaposlitve so vezane na konkretne projekte, nekatere pa na stalno dejavnost, ki se izvaja v teh treh šolah. To so zdaj pač natančni podatki, da se nekako vidi, kaj je bilo. In če pogledamo dalje, lahko rečemo, da je na taka dodana vrednost KOVIVISA tudi ravno to, da postaja,
da postaja Slovenjgradec in pa Koroška ena taka privlačna študijska destinacija in da prihaja sem kar veliko študentov študirati in se tudi seveda nekaj biva v tem kraju Slovenjgradec. Ravno tako, če pogledate te številke, a ne, ki so vezane na visokošolske učitelje in sodelavce, na visoki šoli za tehnologijo polimerov, na visoki šoli za zdravstvene vede in na visoki šoli ravne, vidite, da je ogromno število habilitiranih visokošolskih učiteljev vezanih a ne, na naš kraj, se vozijo sem, predavajo, tu izvajajo seminarje tukaj in nekako Slovenjgradec se nekako umešča potem na zemljevid teh visokošolskih ustanov. Zdaj, s tem nekako lahko ugotovimo, a ne, da za to, kar je bil, za kar je bil Covivis ustanovljen, da je to poslanstvo na nek način izpolnil in zato se je lani že sredi leta začelo neko dogovarjanje tako z posameznimi župani v Koroški regiji, kakor tudi na regionalni razvojni agenciji in tudi preko Sveta zavoda, da ker se je to poslanstvo izpelo, da pripravimo zaključek dela tega zavoda, uspešno delujočega zavoda, zato ker pravzaprav najbrž ni več možnosti za kak nov študijski torej novo šolo, študijske programe in razvoj pa peljejo šole same, a ne? Tako da dejansko ni več ne vem kakega razloga, da bi še kakšna inštitucija tukaj asistirala. No in zato nekako vidimo, če začnem pri tej drugi točki, da se ta kapital znanja, ki je nastal v Covivisu, predvsem je pa vezan na to, da od ideje do realizacije pridemo izredno hitro. Ne? To vidite, da je veliko stvari nastajalo, vemo pa, da je postopek nastajanja ene visoke šole zelo, zelo mukotrpen in dolg, ampak tu se je stvar zelo hitro odvijala in da se ta kapital, to se ta know-how prenese na regionalno agencijo v obliki koroškega razvojnega pospeševalnika, ki bi v bistvu tudi za druga področja, recimo turizem ali socialno podjetništvo ali kaj podobnega, ki bi po podobni metodi, s podobnim pristopom tudi nekako že, na tak način delal, da bi hitro prišel do določenih produktov. No in načrt je še in to se že pravzaprav realizira, da se izda monografija oziroma zbornik desetletnega delovanja Covivisa, kjer bomo zelo natančno opisali vse te dosežke, ker so rezultati tudi izredno pomembni, tako da zanamcem pustimo tudi en dokument, da se vidi, kako je to nastajalo, predvsem pa kaj je nastalo. Morda še to povem, da smo sveda od sredi lanskega leta in do takrat, ko smo prejeli zadnjo dotacijo za en projekt, prihranili sredstva tudi za postopek likvidacije in pa za izdajo samega zbornika, tako da je pripravljeno tudi v proračunu Koroškega višje in visokošolskega središča so pripravljena ta sredstva, ki smo jih pač načrtovali. In pa naj še povem, da na dan 1.1.2015 ni bilo na plačilni listi več nobenega zaposlenega. Ne? Zdaj dejansko smo na nek način vsebinsko zaključili to obdobje. Jaz mislim, če zelo nakratko rečem, da je to Koroško višje in visokošolsko središče izpolnilo vsa pričakovanja in bi se ob tej priložnosti tudi seveda zahvalila mestni občini Slovenjgradec, ki je kar v enem določenem delu financirala to središče in da je pravzaprav vsi, ki so pomagali pri tem, da je lahko delovalo središče, pomagali tudi k temu, da so rezultati zdaj taki, da bodo sami zase živeli naprej in dokazovali, da je bil ta trud in energija in finance, ki so bile vložene, da so bile nekako, da je to padlo na plodna tla in da se bodo aktivnosti tudi intenzivno nadaljevale. Hvala lepa. Hvala. Hvala za poročilo in te informacije, ki nas lahko navdajajo kar z enim optimizmom, pa tudi ponosom na ta naš zavod, ki ga zdaj zapiramo, upravljajo svoje poslanstvo in mislim, da je čas, da nastopi korp. K tej točki dnevnega reda radimo še mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Prosim, če podaš to mnenje. Hvala za besedo, gospod župan.
Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti smo obravnavali tudi predlog sklepa o začetku likvidacije javnega zavoda Koroško višje in visoko središče in osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visoko šolsko središče. Člani odbora smo delo javnega zavoda ocenili kot zelo uspešno, saj so za razvoj višjega in visokošolskega šolstva na Koroškem opravili pomembno delo. Ob dejstvu, da so izpolnili svoje poslanstvo, smo se strinjali, da javni zavod preneha z delovanjem. Predlog sklepa ter osnutek odloka smo podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da jo sprejme v predloženem besedilo. Hkrati predlagamo, da osnutek odloka sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Še mnenje statutarno-pravne komisije. Hvala za besedo. Člani statutarne pravne komisije smo prav tako na svojem sestanku obravnavali predlog sklepa o začetku likvidacije javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče ter osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Covivis. Seznanili smo se, da je javni zavod opravil vse naloge, za katere je bil ustanovljen. Zato svet zavoda predlaga, da se omenjeni javni zavod preneha delovati. Člani komisije smo ocenili, da je bilo delovanje javnega zavoda zelo uspešno. V izogib kakršnim koli dilemam glede poslovanja pa smo predlagali, da strokovne službe javnega zavoda pripravijo finančno poročilo o delovanju javnega zavoda in ga predstavijo na seji občinskega sveta. Predlog sklepa o začetku likvidacije javnega zavoda Covivis in osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Covivis smo podprli in občinskemu svetu predlagamo, da jo sprejme v predloženem besedilu, hkrati pa predlagamo, da se osnutek odloka obravnava po skrajšanem postopku. Hvala. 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 No in še razprava. Zvonka Barhet. Jaz bi želela pojasnilo, kam so ti zaposleni odšli na nova delovna mesta, koliko je bilo zaposlenih na tem javnem zavodu. Jaz lahko rečem, kar se tiče tega javnega zavoda Covivisa, iz mojega preteklega sodelovanja, da je to bil res zavod, ki je dobro delal, dobro sodelovanje, bilo je vloženega veliko truda. Zanima me pa res, kje so zdaj ti ljudje, ki so bili tam zaposleni na plačilnih listah. To bi prosila za pojasnilo. Hvala. Bomo pa sproti, ja. Ja. Hvala lepa za vprašanje. Bom rekla, ti vsi so ostali zaposleni in sicer na teh visokošolskih ustanovah, tako da zgubil službe ni zaradi tega nihče, ker smo že prej pripravljali to zmanjšanje obsega, najbrž ste videli iz predloženega finančnega poročila tudi, ki ste ga danes dobili, da je dejansko se zelo zmanjšala sredstva za zaposlitev in potem smo jih prerasporedili tudi na te visokošolske ustanove. Moram pa reči, da smo mi ves čas delovali z mogoče 2 do 3 ljudmi. Torej, ni bila to masa zaposlenih, to je bilo res, po deležih so bile zaposlitve, ne, to se pravi, da so imeli, ne vem, 20, 30, 50% zaposlitve pri nas, druge pa pri drugem delodajalcu, to so bile pogosto visoke šole, ker so se tudi spoznali na to področje, so bili tudi tam dobrodošli. Tako da, kar se tega tiče, ne bo kakega problema. Hvala. Bomo, se bo vprašanje nanašalo na gospod? Ne. Okay. Hvala. Izvoli, Petr. Hvala za besedo, gospod župan. Ker sem bil, mislim, da 2 mandata predstavnik mestne občine v javnem zavodu Covivis, bi samo rad povedal, da je ta javni zavod v načelu z direktorico gospod Silvo Rončelje Valpot delal izjemno dobro. Mislim, da bi delo tega zavoda moralo biti vzor vsem zavodom, katere ustanovitelja ali pa lastnike mestne občine Slovenj Gradec. In prepričan sem, da si direktorica gospa Silva Rončelje Valpot res zasluži posebno priznanje za tako uspešno delo in za razvoj visokega šolstva na Koroškem. Mislim, da bi bilo prav, da mestna občina razmisli o tem in na en izmed
naslednjih možnosti to upošteva. Hvala. Seveda, to z veseljem tak predlog tudi jaz podpiram, pa verjetno vsi ostali svetniki, in ko bo priložnost, bomo tudi ustrezno to izvedli. Pa nadaljujemo še z razpravo. Boris Rej. Hvala lepa. Po priznanjih pozneje, sedaj mislim, da smo še vedno v fazi tik pred tem, da bomo ta za nas pomemben javni zavod ukinili. Jaz sem sam sodeloval pri delu statutarno pravne komisije in seveda sem bil pobudnik zaradi za to, kar je gospa direktorica prej povedala, tudi da se razčistijo vprašanja, ker pač akt o ustanovitvi govori o tem, o obveznostih ustanovitelja oziroma ustanoviteljic in natančno določa, da ustanoviteljice ne prevzemajo obveznosti, ne, javnega zavoda, da pa bi se izognili kakšnikoli diskusijam ali pa poznejšim razpravam, kdo komu kaj, ne, smo že tam na statutarni komisiji postavili to vprašanje in danes sem jaz tiste odgovore, ki sem jih pričakoval, tudi v celoti dobil, tudi iz aktov tega zavoda, pa tudi sicer, ne vem, da je tako, kot je kolega Peter dejal, ta zavod bil ustanovljen z namenom, da na naše območje prinese premik na področju razvoja višjega in visokega šolstva in da tudi v prvem členu ustanovitvenega akta govorimo o tem. In jaz sem se seveda pri analizi vsega tega, kar ste vi pripravili v svojem poročilu, natančno prepričal, da je ta zavod resnično upravil svojo formalno in tudi vsebinsko poslanstvo. Glede tega več nimam nobenih pomislekov in sem prepričan, da tudi javnost je dobila tiste odgovore, ki so za njo zanimivi in zaradi tega se pridružujem Petru in tudi ostalim, ki izrekajo zahvalo in čestitke gospe doktorici Rončeli, ki je do sedaj imela to pomembno nalogo in vlogo pri razvoju in delovanju tega javnega zavoda in pravzaprav moram reči, da smo lahko ponosni, da je v tako kratkem času od ustanovitve pa do danes ta zavod pravzaprav pustil za seboj zelo pomembne sledi. Še enkrat čestitam za vaš prispevek, za vaše poročilo. Mene ste v celoti prepričali in zaradi tega tudi sprejem tega odloka podpiram, ker sem prepričan, da to ni zato, ker smo vrgli puško v koruzo, pač pa zato, ker imamo ideje, kako naprej. Hvala. Hvala. Želi še kdo razpravljati? Potem predlagam, da začnemo z glasovanjem. Prvi predlog. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlog sklepa o začetku likvidacije javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče v predlošenem besedilu. To je predlog prvega sklepa. Prosim za glasovanje. Hvala. 22 za in 3 vzdržani. Zdaj predlagam sklep številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče v predloženem besedilu. Glasov za, 2 vzdržana. Predlagam sklep številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec soglaša, da se osnutek odloka o prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče obravnava po skrajšanem postopku. Hvala, so pa 23 svetnikov je podprlo, 2 sta se vzdržala. In predlog sklepa številka 4. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlog odloka o prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče v predloženem besedilu. Hvala lepa, tudi to je potrjeno. 23 glasov za, 2 vzdržana. Prihajamo na tretjo točko dnevnega reda.
obravnavamo osnutek odloka o prenehanju dela odloka o zazidalnem načrtu individualne stanovanske gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu. Poročevalec je Rozalija Lužnik, vodja oddelka za urejanje prostora in varstvo okolja. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Sama vsebina osnutka odloka je kratka, mogoče bi zaradi moje odsotnosti na statutarnem pravni komisiji v tej obrazložitvi namenila dejansko zakonski podlagi, ki je bila osnova za predlagan odlok. In sicer na področju vseh aktov, tako strateških kot tudi izvedbenih, velja zakon o prostorskem načrtovanju, pri tem pa so veljali drugi zakonski predpisi in ta zakon v svojih prehodnih in končnih določbah govori o veljavnosti in spremembah obstoječih državnih kot tudi občinskih prostorskih aktih, ki so bili sprejeti na osnovi zakona o urejanju prostora in pa vseh ostalih predpisov. Tu je potem tudi en člen, to je 96. člen, ki govori o veljavnosti in spremembah prostorskih aktov, ki so bili sprejeti na podlagi drugih predpisov, to je zajeta vsa prostorska zakonodaja, ki je veljala pred zakonom o urejanju prostora in pa seveda ZUREP, ki ima poseben člen, to je 97. člen, ki govori o veljavnosti aktov. Zdaj v peti točki tega člena je posebej napisano, da je pač občina dolžna, ko sprejme nek prostorski akt, tu je sicer naveden občinski prostorski načrt, da ugotovi glede na izvedbene akte, ki jih ima v občini, ali so ti akti v veljavi, če so skladni in pa seveda tudi lahko ugotovi, če so že izvedeni. In v konkretnem primeru gre tu za ugotovitveni postopek, kjer smo mi pač ugotovili, da je v enem delu ta odlok, medtem ko v enem drugem delu smo ga na prejšnji seji spreminjali, je ta odlok pravzaprav izveden in ga je možno ukiniti in v tistem trenutku, ko ga mi ukinemo, potem tudi ta odlok nadomestimo z drugim odlokom, to je z prostorsko ureditvenimi pogoji, ki velja tudi na širšem območju. Se pravi, in mi v tem primeru lahko v tem delu ta odlok razveljavimo. Sedma točka se pa nanaša na občinske podrobne prostorske načrte, ki se spreminjajo in dopolnjujejo po tem zakonu. In če pogledamo v nadaljevanju, vidimo, da v primeru, ko mi vodimo nek ugotovitven postopek, je seveda postopek povsem drugačen, kot pa če mi odlok spreminjamo. Tu je jasno napisano, da vsaka sprememba odloka je vezana dejansko na postopek, kot bi mi tudi sprejemali nov odlok. Tukaj le v tistem levem imamo vse faze postopka, to je pobuda, potem je treba sprejeti sklep, ki se objavi v radnem listu, pridobitev smernic, izdelava osnutka, potem izdelati dopolnjen osnutek, javna razgrnitev, javna obravnava, potem seveda stališče do pripomb, če so, to se pravi, to je celoten postopek in ki se vodi, zato smo se tudi odločili, dejansko tudi osnova za ta odlok, ki ga mi sprejemamo, je v peti točki tega istega člena. Zdaj tukaj le je grafično prikazano to območje, na katerem mi ta odlok ukinjamo. Zdaj v obrazložitvi je napisano, kaj je bil razlog za to. Dejansko ta športna igrišča oziroma vse to, kar je bilo kot vsebina predvideno in ga obravnava ta odlok, nikoli ni bilo izvedeno. Vse te površine so tudi prišle v lastništvo teh lastnikov, ki imajo, tam okrog vidimo vse tiste hiše, ki so dejansko lastniki, teh tam je en pravokotnik, edino ta parcela je bila prodana eni osebi, ki jo je tudi kupil za namen, da bi tu gradil objekt in ko je seveda prišel po lokacijsko informacijo se je izkazalo, da tega objekta ne more graditi.
Mi smo predhodno, preden da smo dali predlog za ukinitev tega dela odloka v tem delu, se obrnili tudi na našo službo, to je javno komunalno podjetje Slovengradec, zaradi tega, ker razlog, da se je tu sem umestilo vse te športne objekte, je seveda bila toplovod, ki teče tukile. Skupaj z njimi smo opravili tudi terenski ogled, izkazalo se je, da je toplovod tako, kot je aktiven, da se ga ne bo spreminjalo, tudi neka druga vzdrževalna dela na tem delu niso potrebna. Komunala se je tudi zaščitila, zatem lastnikom uredila tudi služnostno pogodbo in vse skupaj in od njih smo tudi prejeli mnenje, da dejansko ni sporno, če mi v tem delu odlok ukinemo in ne bo imelo kakršnikoli posledic na samo funkcioniranje toplovoda. Istočasno pa so oni tudi en izmed nosilcev urejanja prostora, ki bodo temu investitorju, katerikoli bo, ali bo to ta lastnik, ali bo to zemljišče prodal, seveda tistemu tudi podali pogoje, pod kakšnimi bo on lahko ta objekt gradil. Tukaj pa je še sedaj vsebina tega odloka, se pravi v prvem členu mi povemo, da ukinjamo odlok, to je na tistem delu, ki je bil prej grafično prikazan. V drugi točki povemo, ker na vseh območjih v naši občini, kjerkoli je, vsako območje mora biti pokrito z enim izvedbenim aktom, ko mi ukinemo ta odlok, istočasno stopi v veljavo ta splošni odlok, to so prostorski ureditveni pogoji za območje urejanja, ki določa meje urbanistične zasnove, ki velja tudi že na preostalem območju, razen na tistih parcelah, kjer smo na prejšnji seji sprejeli spremembo in dopolnitev odloka in povemo tudi v tretjem členu, da se ne spreminja namembnost tega območja, namočje ostaja enako, kot je po planu in v skladu z urbanistično zasnovo, torej to je območje SN, kjer pa je omogočena tako individualna gradnja, kot pa seveda tudi umestitev rekreacijskih površin, vkolikor bi se kdaj izkazala potreba po tem. Tako da predlagam občinskemu svetu vse te tri sklepe, ki so bili pa v drobne, pa tudi same odbori. Hvala. Hvala za uvod. Mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom je Peter Cesar. Ja, izvolite. Hvala za besedo. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom smo na sestanku dne 21. januarja 2015 obravnavali osnutek odloka o prenehanju odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje gozdna pot v Slovengradcu. Seznanili smo se, da omenjeni odlok preneha veljati v delu, ki je bil v preteklosti predviden za rekreacijske površine za potrebe naselja in na katerih je bila načrtovana ureditev manjšega otroškega igrišča. Odlok se ukine s pripombo oziroma dopolnitvijo, da je na zemljišču s parcelno številko 956/1 in 956/3 OBKO Slovengradec možna gradnja stanovanske hiše z upoštevanjem sistemskih obratovalnih navodil za distribucijsko omrežje za oskrbo s toplo vodo za geografsko področje mestne občine Slovengradec v varnostnem pasu distribucijskega omrežja širine 1 metra na vsako stran zunanjega gabarita. Z lastnikom zemljišča je bila sklenjena tudi pogodba o ustanovitvi stvarne služnosti. Člani odbora smo osnutek odloka podprli, prav tako smo podprli obravnavo po skrajšanem postopku in občinskemu svetu mestne občine Slovengradec predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Hvala. Zdaj pa še mnenje statutarno pravne komisije. Prosim, sam dejavno. Hvala za besedo, gospod Župan. Člani statutarno pravne komisije smo na svojem sestanku obravnavali osnutek odloka o prenehanju dela odloka po zazidalnem načrtu individualne stanovanske gradnje gozdna pot v Slovengradcu. Mi smo bili enotnega mnenja, da je naziv odloka ni pravilno zapisan, oziroma predlagali spremembo v tem smislu, da se imenuje osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje gozdna pot Slovengradec. Zmotil nas je predvsem beseda dela odloka. Nadalje pa smo ugotavljali, da je osnutek odloka pripravljen v skladu z zakonodajo, ustrezno sestavljen in primeren za obravnavo na občinskem svetu. Člani komisije smo osnutek odloka o prenehanju
dela odloka o zazidalnem načrtu individualne stanovanjske gradnje Gozna pot v Slovengradcu podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovengradec predlagamo, da ga skupaj s predlagano spremembo sprejme v predloženem besedilu po skrajšanem postopku. Hvala. Želi, poročevalka je že šla, ne? Aha, vse ste že prej pojasnili, ne, tako da mislim, da zdaj ni potrebno še enkrat teh pomislekov. V redu, gremo na razpravo. Odpiram razpravo k tej točki dnevnega reda. Janis, Janis, potoč, izvoli. Hvala za besedo. Mislim, da je smiselno ta odlok o prenehanju veljavnosti zadnjega načrta sprejeti. Namreč s tem se bo sprostilo zemljišče za novo individualno gradnjo, morda celo dve parceli. Ob tem bi imel pa samo eno sugestijo, ki sem jo izrazil že na pristojnem odboru, in sicer, da bi mogoče veljalo razmisliti, ko bo ta toplovod kdaj potreben generalne obnove, sanacije ali kake poprave, da bi bilo smiselno celo traso tega toplovoda spremeniti. S tem bi se dodatno sprostile še možnosti za nove parcele, kajti takrat, ko se je toplovod delal, je bilo tam močvirje in se je po najkrajši liniji do uporabnikov pač potegnil toplovod in kasneje, ko se je spremel za zdalni načrt, so se mogli tej trasi pač prilagajati. Morda bi bilo smiselno v tem, če bo potreba, kdaj tudi razmisliti. Hvala. Hvala. Predlog bomo seveda vzeli na znanje. Še kdo? Boris Raj. Hvala lepa. Ker sem sodeloval v delu statutarno-pravne komisije, tam seveda poročevalke ni bilo, kar ni očitek ne, ker je bila upravičeno odsotna. Seveda članic in članice te komisije nismo imeli vseh informacij in tudi nismo vedeli, kakšna je usmeritev in napotilo v specialnem zakonu, ki v to področje ureja. Ker sem poslušal obrazložitev, kakšna je bila danes podana, potem so tu ne okoliščine glede vsebine, seveda odločitev na tega sveta, prav gotovo zaradi tega, kar zdaj jaz govorim, ne bo drugačna, kar se vsebine tiče, pač pa gre za to, da tudi kar se prava in higiene ureditve dokumenta tiče, povemo, da sam kot član statutarno-pravne komisije sprejemam obrazložitev in razumem, če je pa v enem od členov tega akta, na katerega se sklicujete, ne, zakona, pa napotuje upravljavce, ne, da lahko tako ravnajo in da se akt imenuje lahko tudi tako, kot je v izvirnem dokumentu predlogo napisano, potem jaz nimam nobenih težav in ga lahko sprejmem takšnega, kot je. In tudi vam predlagam, da tu ne zakompliciramo zgodbe in damo v glasovanje ime, torej tega akta v takšni vsebini, kot ga je predlagatelj napisal v prvotni verziji. Hvala lepa. Ja, hvala. Še kdo za razpravo? Peter Pungartnik, izvoli. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, župan, si je hvala za besedo. Jaz bi v tem bistvu svoje razmišljanje odločamo se o nekih parcialnih rešitvah v okviru tega občinskega prostorskega načrta, ki se v bistvu pripravlja. Vemo, da smo v preteklem obdobju, je bilo kar nekaj vloženega, da se ta občinski prostorski načrt sprejme, dopolni, v bistvu nastane en tak dokument, ki bo tudi dolgoročno vplival na določena območja, na izgradnje in tako naprej. Jaz v bistvu izhajam iz tega, da naša vloga mora biti v tem, da imamo neko vizijo. Jaz nikako nisem nasproten v bistvu takim rešitvam, ki so dokument oziroma odlok, pa vse to, kar je bilo predstavljeno, je bilo pripravljeno v skladu z veljavno zakonodajo. Zorno imamo zmerom pripravljeno se strani v bistvu občinske uprave, ampak moram pa izpostaviti nekaj drugega. V bistvu, ko pripravljamo neki, takratna zakonodaja v bistvu se upošteva. Na državni nivoju pa praviloma v bistvu prihaja do tega, da se zakonodaja dokaj hitro menja. Mi v bistvu tu potrdimo v globoki veri neke odloke, neke spremembe
in v bistvu se odločimo o nekih posegih v okolje. A država bo dokaj hitro v bistvu to omenja. Zdaj, jaz tu ne iščem, je krivca nekako ne na lokalni nivoju, ampak na nek način bi v bistvu tu izpostavil to razmišljanje. A je smiselno, da parcialno rešujemo določena območja, pa jih no pozidamo, vkoliko ne pride do državnih sprememb, dopolnitev, ko moramo v bistvu te odloke spreminjati, popravljati, jih ukinjati in tak naprej. Mogoče nekoliko širše razmišljanje. Včasih imam občutek, da se nam mudi. Mudi se premalo pri teh bistvenih načrtih oziroma pri občinskem, bistvu nekem prostorskem načrtu, ki ga že kar nekaj let matramo, vse pa spremamo, bistvu dobivamo mnenja, sugestije. Tu se podločamo, tu bom rekel kar takih neglihtek minimalnih posegih v okolje. Lete, tu bi jaz izpostavil, bistvu po vsej vrednosti tudi v javnosti, no se kdaj pač informacija ali pa vprašanja pojavljajo, a ne gremo tu na roko le enmu, ki je zainteresiran. Je pa rečemo, zdaj bomo tu kar nekaj popravljali, neko igrišče, nekoč, ki je bilo v plano, ker je igrišče tam blizu. Jaz bi mogoče tu na nek način izpostavil, da takrat, ko se je bistvu to leta, mislim, da 83, že takrat so bila tudi igrišča blizu, pa je takrat načrtovalec po vsej verjetnosti videl neke druge vizije. No, zakaj ne bi pri takih odločitvah vendar lepo čakali na tisti skupni dokument, ki bo osnova bistvu tem, ki iz tega izhajajo. Toliko, hvala lepa, bistvu vsem ga bom podprl sicer, ampak razmišljanje, ker v naslednjem letih v tem mandatu po vsej vrednosti bomo bistvu se še večkrat odločali in smiselno bi bilo, vkoliko je možno, da se bistvu ta strateški dokument bolj hitro pripravi. Hvala lepa. Ja, še kdo? No, pol, če ni več razpravljavcev, zaključujemo to točko, morda še samo en komentar na zadnjo razpravo Petra Pungartnika, ki če jo prav razumem, se ne morem čisto strinjati, ker ravno največ očitkov na prostorsko politiko, ki vodi občina, je ravno takih, da smo preveč togi, da se vedno sklicujemo na neke splošne rešitve, ki so pomaknjene v prihodnost, da pa bi lahko marsikdaj reševali stvari po teh, ki so na voljo, če so na voljo in šli na roko ljudem, ki imajo določene potrebe. In mislim, da ta primer je ravno tak, da najdemo pot in da poskušamo tudi posamezne primere reševati po hitrejši poti, ker ti problemi so pač prisotni, gradnje, parcel in podobno in zakaj ne bi izkoristili tam, kjer nam zakon to dopušča, da to naredimo. Zato menim, da je to bolj primer dobre prakse kot slabe, če se strinjaš. Pa, če ni več razpravljavcev, bi predlagal, da gremo kar na glasovanje. Predlog sklepa številka 1. Občinski svet mestne občine Slovenjgrad sprejme osnutek odloka o prenehanju dela odloka o zazidalnem načrtu individualne stanovanske gradnje Gozna pot v Slovenjgradcu v predloženem besedilu. Hvala lepa. Soglasno smo ta predlog sklepa potrdili. In predlog sklepa številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenjgrad soglaša, da se osnutek odloka o prenehanju dela odloka o zazidalnem načrtu individualne stanovanske gradnje Gozna pot Slovenjgrad se obravnava po skrajšanem postopku. Hvala. 24 za, 1 zdržan. In predlog sklepa številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenjgrad sprejme predlog odloka o prenehanju dela odloka o zazidalnem načrtu individualno stanovanske gradnje Gozna pot Slovenjgradcu v predloženem besedilu. Hvala. Predlog je bil soglasno potrjen. Točko dnevnega reda smo končali. Morda nadaljujemo s točko številka 4. Potem naredimo krajšo pauzo. Točka 4. Dnevnega reda obravnavamo predlog sklepov, da se dokončno ustavi širitev stavbnih zemljišč. Tudi k tej točki vabim poročevalko gospod Rozalijo Lužnik, vodi oddelka za urejanje prostora in varstvo okolja.
sodišče Republike Slovenije. Je zdaj mohal. Je sprejelo sklep oziroma izdalo odločbo, da je 19. člen zakona o prostorskem načrtovanju v neskladju z ustavo in prepovedalo izpeljavo postopkov za pripravo in sprejem sklepov o manjši širitvi območja stavbnih zemljišč po tem členu, ki so jih občine lahko po tem samem zakonu izvajale do 1.1.2015, ko ta možnost izpeljave teh postopkov ugasne po samem zakonu. Glede na dejstvo, da so bili vsi ti postopki, ki jih je določal ta 29. člen, so se začeli z sklepom, ki ga je sprejel občinski svet, je ministrstvo vsem občinam poslalo dopis, v katerih jih pač seznanja z nadaljnimi postopki, ki jih naj občine speljajo na osnovi te odločbe, ki je sprejelo ustavno sodišče, in predlagajo, da glede na to, da so bili ti sklepi sprejeti na občinskem svetu, da občinski svet sprejme tudi sklepe, da se dokončno ustavijo postopki širitve v to območje teh, pa spadajo tisti sklepi, ki so jih občine objavile v uradnem listu, vključno z 27.4.2013. Se pravi, sklepi, ki so bili objavljeni pred tem datumom, ostajajo v veljavi, medtem ko tisti, ki so pa od 27.4. ali pa še kasneje, če občina to izvedla, pa se morajo se dejansko razveljavljati in se pač s tem sklepom tudi dokončno ustavijo vsi postopki. V naši občini smo imeli dva taka sklepa, ki sta bila objavljena, en je bil objavljen, drugega pa smo že zadržali, dejansko niti ni prišlo do objave, tako da predlagamo občinskemu svetu sklep številka 1, da se dokončno ustavi postopek širitve območja stavbnih zemljišč na delu zemljišča s parcelno številko 1030/20K v Dobrava, in sklep številka 2, da se dokončno ustavi postopek širitve območja stavbnih zemljišč za gradnjo hleva in koritastega silosa na delu zemljišč s parcelno številko 342 delno, 343 delno, 339 delno in 338 delno, vse KO Stari trg. Pri zadnjem tem sklepu bi dala pojasnilo, da je se vodil postopek na osnovi pobudnika, je imel možnost, da se pelje na osnovi 39. člena zakona o kmetijskih zemljiščih, ki je dopuščal kot neka vrste izjemo, in pa seveda na osnovi 29. člena, ker je bil postopek izpeljan na osnovi tega člena bistveno bolj prijazen do uporabnika, ker je šlo, od njega se je zahtevala zgolj ena strokovna podlaga, potem se je preverilo na občinskem svetu, da so bili vsi pogoji izpolnjeni, ki jih je določal zakon v tem členu, in z sklepom smo dejansko na občinskem svetu sprejeli tudi širitev teh stavbnih zemljišč. Smo mi seveda vodili postopek potem, ker je pa prišlo do iznenada, se pravi do nepričakovano hitro odreagiranega ustavnega sodišča, ko je vse postopke začasno ustavilo, smo potem nismo mogli več iti v objavo, čeprav so bili tako sklep kot vse drugo sprejeto še pred tem, da je ustavno sodišče to zadržanje izvedlo, vendar je po razlagi ministrstva se štelo, da nič več ne smemo od tu naprej. Pogoj, da smo pa lahko poslali takšen sklep v objavo, je pa bilo soglasje ministrstva za kmetijstvo in pa ministrstva za prostor. Teh soglasij pa seveda nismo dobili, ker so pač različno si razlagali same postopke, in ministrstvo za kmetijstvo je reklo, da pač v tistem 15-dnevnem roku, koliko oni bojo to izdajali, da bo občina še vedno imela možnost potem to objaviti v uradnem listu, žal pa si ministrstvo za okolje in prostor ni nekako pritrdilo tej razlagi. Tako da smo potem celoten postopek za tega, ker gre za umestitev koritastega silosa, peljali na osnovi zakona o kmetijskih zemljiščih, bil je speljan celoten postopek in občina je sprejela občinski podrobni prostorski načrt, kjer se je omogočala umestitev tega objekta brez spremembe rabe kmetijskega zemljišča. Se pravi, sam toliko za razlago, da mogoče ne bi prišla do kakih pomislekov, kaj bodo ti lastniki, ki so pač poskušali nekako določene objekte umestiti v ta prostor, a ne na osnovi tega sklepa, so te namere oziroma eni so jih že, drugi jih pa še bodo lahko izvedli. Hvala. Hvala lepa.
Kakšno je mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom? Se upravičujem, hvala za besedo ponovno. Lejte, preden preberem mnenje odbora, bi tudi sam malo pokomentiral. Bilo je že rečeno, da smo premalo fleksibilni in da pač moramo čakati, da neke generalne programe sprejmemo oziroma da se sprejme občinski prostorski načrt. Tudi na samem odboru smo v debati poudarjali, da moramo vsekakor prisluhniti in pa stopiti korak ljudem, ki želijo investirati, ki imajo poslovno vizijo, ki si upajo in hočejo in pa tudi ne nazadnje zmorejo. Da jim pomagamo, da to uresničijo svojo podjetniško idejo. Tudi v tem primeru je bilo tako, da ne bo zgledalo, da je naš odbor samo glasovalni stroj, ki nekoč nekaj sprejme, čez leto dve pa to povozi. Ni res, tu je prišlo sveda do različnih postopkov, strokovne službe so to vse korektno vodile v smislu, da omogočimo ljudem, kar pač želijo oziroma kar v danih pogojih se da izpeljati. Zaradi menjave vlade, zaradi menjave oblasti je prišlo tudi do navskrižja in zato je ustavno sodišče to tudi preklicalo, češ, da je to neustavno in da to ni možno. V tem primeru se to rešuje po drugi poti, kot je bilo že v razlagi omenjeno, bi pa vseeno poudaril, kar je bilo tudi rečeno na odboru, da je pa generalno gledano resnično nujno in še enkrat poudarjam nujno, da čim prej sprejmemo občinski prostorski načrt, ker vsi zainteresirani, občani, kmetje, podjetniki pa le niso uspeli paditi v nek tak program, kjer bi to lahko izvedli. Malo nerodno je, na eni strani hriba nekdo lahko gradi hlev, na drugi strani hriba pač ni prišel zraven in hleva ne more graditi. Tako da občinski prostorski načrt čim prej, jaz upam, da bo to v tem letu, da dejansko vsi občani, ki so za to zainteresirani, uresničijo svoje želje in pa podjetniške pobude. Zdaj pa, da preberem mnenje odbora. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom smo na sestanku obravnavali tudi predlog sklepov, da se na podlagi odločbe ustavnega sodišča dokončno ustavi postopek širitve stavbnih zemljišč na delu zemljišča s parcelno številko 030/20 KO Dobrava. Prav tako se dokončno ustavi postopek širitve stavbnih zemljišč za gradnjo hleva in koritastega silosa na delu zemljišč s parcelno številko 342 delno, 343 delno, 339 delno in pa 338 delno, vse kao stari trg. Člani odbora smo bili seznanjeni z odločbo ustavnega sodišča in pa občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da predlog odloka sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Hvala za to mnenje. Odpiram razpravo. Kolikor ni interesa za razpravo, predlagam, da kar glasujemo. Predlagam sklep številka 1, občinski svet mestne občine Slovenj Gradec na podlagi odločbe ustavnega sodišča RS številka U143/13-19 objavljeno v uradnem listu Republike Slovenije številka 76/14 dokončno ustavlja postopek širitve območja stavbnih zemljišč na delo zemljišča s parcelno številko 1030/20 KO 861 Dobrava. Smo glasovali vsi? Če je to samo tisto, ja. Smo, ja. Ugotavljam, da je predlog potrjen. 23 glasov za, 2 nista glasovala. In predlagam tudi sklep številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec na podlagi odločbe ustavnega sodišča RS številka U-1-43/13-19 objavljeno v uradnem listu Republike Slovenije številka 76/14 dokončno ustavlja postopek širitve območja stavbnih zemljišč za gradnjo hleva in koritastega silosa na delo zemljišča s parcelno številko 342 delno, 343 delno, 339 delno in 338 delno, vse KO 849 Stari trg. Hvala lepa, 24 glasov je bilo za, 1 zdržan.
Ugotavljam, da smo izčrpali tudi četrto točko dnevnega reda. Odrejam kratko pauzo, potem pa nadaljujemo s peto točko. Lahko gremo naprej. Prihajamo na peto točko dnevnega reda. Obravnavali bomo osnutek pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec. K tej točki vabim, da nam poda uvodno poročilo gospod Marjan Klemens, vodja oddelka za negospodarstvo. Hvala za besedo. Lep dobro večer sem skupaj. Pred vami je pravilnik o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec. Zdaj, malo prej ste sprejeli predlog proračuna in v eni izmed nalog je tudi pospeševanje podjetništva in da lahko ta sredstva razpišemo in jih dodelimo. Potrebujemo pravno podlago, to pa je ta pravilnik, ki je najprej leta 2010 prvi tak pravilnik videl luč sveta, potem se v letu 2012 moral tudi spreminjati zaradi podlag, pravnih podlag Evropske unije, tokrat pa je tudi v najbolj pomembni ta del, ko je treba dopolniti oziroma se sklicujemo na novo ustrezno uredbo de minimis in določili te evropske uredbe. Mislim, da je, oziroma sem prepričan, da je statutarno pravna komisija tudi šla skozi ta pravilnik, pa tudi odbor za gospodarstvo, tako da, da lahko mi to izpeljamo, vas prosim za potrditev tega pravilnika. Hvala lepa. Kakšno mnenje statutarno pravne komisije k temu predlogu? Hvala za besedo, gospod župan. Člani statutarne pravne komisije smo obravnavali tudi osnutek pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec. Osnutek pravilnika smo podprli in glede na to, da bom rekel strokovne službe želijo čim prej pripraviti javni razpis občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, predlagamo, da ga sprejme po skrajšenem postopku. Hvala. Pa še mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Hvala za besedo. Tudi mnenje odbora za gospodarstvo je takšno, kot je mnenje statutarne komisije. Dejstvo je, da gre za uskladitev zakonodajo in da je prav, da se ta stvar čim prej spravi po strehu in tudi odbor za gospodarstvo predlaga, da se ta pravilnik sprejme po skrajšenem postopku. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo. Koliko ni želje po razpravi, je Simona Zorman, izvoli. Hvala za besedo. Jaz bi tu mogoče samo eno obrazložitev še prosila rada imela. Ker stranka Mira Cerera spodbuja razvoj malega gospodarstva, tudi sama sem mnenja, da je potrebno pospešiti podjetništvo v Sloveniji, tudi na Koroškem. Sem vesela, da mestna občina ima posluh za razvoj še kako potrebnega podjetništva, te dodeluje ta sredstva za samo zaposlovanje. Kljub temu, da gre tu za dopolnitev pravilnika o dodeljanju sredstev, da osnovni pravilnik že obstaja, me pa predvsem iz razloga, ker teh sredstev ni veliko, zanima, kako in na kak način se ta sredstva po razpisu razdelijo. In sicer, a na način, dokler da so, ko jih ni več, pač potem se podjetnik ni več upravičen. Druga stvar je, zanima me, koliko je poprečijo bilo deležnih teh sredstev oziroma podjetnikov dobilo teh sredstev v mestni občini in s kakim poprečnim zneskom v lanskem letu. In pa pravilnik o dodeljevanju teh sredstev govori, da je potrebno neke pogoje izpolnjevati, ne, da pač si upravičen teh sredstev. Med njimi so tudi, da je to glavni poklic, da je zaposlen za poln delovni čas in pa, da mora biti samo zaposlitev najmanj za eno leto. Predvsem iz tega razloga me pa zanima, kako in na kak način
imenovana strokovna komisija kontrolira, da posameznik res izpolni te pogoje, ki so imenovane tem pravilnikom. Hvala za besedo. No, vprašanje je na mesto. Dodeljena pomoč je 500 evrov in podelimo toliko pomoči do porabe zneska, ki je v proračunu zagotovljen. Ko zmanjka sredstev, se pač več te pomoči ne da podeljevati. Postopek podeljevanja teh pomoči vodi podjetniški center Slovenj Gradec in doslej po njihovih analizah, ki jih oni upravijo, glede na spremljanje teh podjetnikov, samozaposlenih, naj bi bila ta pomoč dobrodošla in da se veliko število, veliko odstotek teh prejemnikov pomoči tudi obdržijo svoje podjetja ali pa ostanejo samostojni podjetniki, seveda pa ne, nikoli ne v popolni, se pravi v 100% obsegu. Kako to nadziramo, tega nadzora, mi potem jasno, ko enkrat damo pomoč, jo še ni bilo primera, da bi jo dobili nazaj ali odzeli, če bi se pač prenehala dejavnost. To je pomankljivost tega pravilnika, jaz se tega zavedam, ampak praktično bi vse drugo pomenilo velike, velike težave pri dodeljevanju in morda ne bilo vredno vseh teh naprezan za nek učinek, ki bi ga dosegli. Pravilnik je odprt, lahko ga seveda vedno dodelamo, izpopolnimo. Zaenkrat smo ga samo uskladili z tem zakonom, tako da smo pač upoštevali, da gre za pomoč de minimis, vsebinsko ga pa nismo popravljali. In preden razpišemo ta program podeljevanja pomoči, je še vedno možno kaj reči o tem. Ampak zdaj imamo pripravljen pravilnik, usklajen z zakonom, da ga lahko tudi letos uporabimo. Če pa bomo na kasnejših sejah, lahko že tudi na drugi seji, kaj o tem rečemo, se odločili drugače, pa tudi prav. Osnovni namen je podpirati malo podjetništvo, tiste, ki se odločijo za samostojno pot. Upam, da sem lahko nekaj pojasnil. Še kdo želi razpravljati? Morda še Marjan, ti kako pojasnilo glede pravilnika? Je to to. Če ni več razpravljavcev, pa bi prišel kar na predlog sklepa številka 1. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec v predloženem besedilu. Hvala, soglasno ste potrdili. Predlog sklepa številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec soglaša, da se osnutek pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec obravnava po skrajšanem postopku. Hvala. 24 podpore in en zdržan glas. Predlog sklepa številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlog pravilnika o spremembah in dopolnitvah pravilnika o dodeljevanju sredstev za spodbujanje samozaposlovanja v mestni občini Slovenj Gradec v predloženem besedilu. Hvala za soglasno podporo. Končali smo obravnavo 5. točke dnevnega reda, prehajamo na točko številka 6. Obvestilo o podelitvi Bernekarjevih priznanj v letu 2015. Uvodni poročevalec je Niko Erkolar, predsednik komisije za podeljevanje Bernekarjevih priznanj. Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani gospod župan Andrej Čas, Komisija za podelitev Bernekarjevih priznanj je na podlagi 19. člena odloka o priznanjih mestne občine Slovenj Gradec objavila javni razpis za podelitev Bernekarjeve nagrade za leto 2015. Bernekarjevo nagrado se podeli za izjemne uspehe in dosežke večletnega dela, ki jih doseže posameznik ali skupina s profesionalnim ali ljubiteljskim kulturnim delovanjem oziroma ustvarjalnostjo v književnosti, dramski umetnosti,
glasbi in plesu, upodobljajoči umetnosti, filmu in radiju, arhitekturi in oblikovanju, varovanju kulturne dediščine in za stvaritve, ki so pomemben prispevek v zakladnico kulture občine. Brnekelj nagrado lahko prejmejo posamezniki za pomembno življenjsko delo v kulturi in izjemno uveljavitev na svojem ustvarjalnem področju, tudi če so že dobili kakšno drugo priznanje. Na javni razpis sta prispela dva predloga, in sicer, da nagrado prejme prvi predlog Franjo Murko, za katerega so predlagatelji Kulturno društvo Viktor Breznik, Kulturno društvo Graška Gora, Kulturno društvo Klaritet, Kulturno društvo Ženski pevski zbor Slovenjgraške bolnišnice, Kulturno društvo Slovenjgradec, Kulturno društvo Odsevanja, Kulturno društvo Pameče Troblje in Kulturno društvo Podgorje. Za drugi predlog, folklorna skupina Rej, pa so predlagatelji Vaška skupnost Turiška vas, Vaška skupnost Legen in Vaška skupnost Šmartno. Komisija za podelitev Brnekelj priznanj v sestavi Niko Kolar, predsednik, in člani Katarina Hergold, Germ, Marjan Kos, Karli Pruš, Draga Ropič in Peter Valtl so na svojem sestanku dne 26. januarja 2015 obravnavali vse predloge in so se odločili po temeljiti in soglasni razpravi, da za leto 2015 prejme nagrado Franjo Murko, Meškova ulica 8 iz Slovenjgradca. Dovolite, da v imenu komisije gospodu Franju Murko vsestranskemu kulturnemu delavcu iskreno čestitam. Za podelitev Brnekerjevih priznanj pa je prišlo na javni razpis kar 11 predlogov. Naj jih na kratko priletim. Prvi predlog je namenjen Janku Čeruju, predlagatelj je četrtna skupnost Center. Drugi predlog, Gradiški fantje, mešan pevski zbor oziroma moški pevski zbor, katerega so predlagali četrtna skupnost Legen mesto in pa Vaška skupnost Gradišče. Tretjič, Blaž Hriberšek, predlagatelj Kulturno društvo Podgorje in Kulturno društvo Klaritet. Četrtič, Lucija Mlakar, predlagatelj četrtna skupnost Polje. Petič, Renata Cigale, predlagatelj Kulturno društvo Pameče Trodle, SLS mestni odbor Slovenjgradec, Koroški deželni teater, četrtna skupnost Štibuh in pa četrtna skupnost Stari trg mesto. Šesti predlog je za ljudske pevke Bršljanke, katere predlagatelj so Vaška skupnost Turiška vas. Sedmič, Janez Kresnik, predlagatelj Vaška skupnost Sele vrhe. Osmič, Drago Hozner, predlagatelj Vaška skupnost Pameče Troblje. Devetič, gledališka skupina Kulturnega društva Šmiklavš, predlagatelj Vaška skupnost Šmiklavš. Desetič, Marjan Linasi, predlagatelj Turistično društvo Legen, Vaška skupnost Legen. In pa enajsta skupina je glasbena skupina Zircus, predlagatelj Kulturno društvo Slovenjgradec oziroma produkcija Gangl Tomislav SP. Komisija za podelitev Brnekerjevih priznanj sestavi Niko Kolar, Katarina Hergold Germ, Marjan Kos, Karli Pruš, Draga Ropič in Peter Valtl so na svojem sestanku obravnavali vse prispele vloge in so po temeljiti razpravi odločili, da dobi Brnekerjev plaketo Marjan Linasi, Legen 153, Šmartno pri Slovenjgradcu. Drugi prijemnik je Janko Čeru iz Vrumčeve ulice v Slovenjgradcu in tretji prijemniki so glasbena skupina Zircus iz Iršičeve ulice v Slovenjgradcu. Spoštovani, dovolite, da še enkrat v imenu naše komisije vsem nagrajencem iskreno čestitam. Hvala lepa. Hvala za poročilo. K tej točki ne sprejemamo sklepov, ampak se samo seznanimo. Tudi sam se pridružujem čestitkam, ki k nagrajencem letošnjim in menim, da je komisija opravila zahtevno in dobro delo. Želi kdo še razpravljati na to točko dnevnega reda?
No, potem mi preostane samo to, da vas povabim v petek, 6. februarja na osrednjo prireditev ob kulturnem prazniku in pa hkrati je to priložnost, ko podelimo priznanja letošnjim nagrajencem Bernekarjevih priznanj in pa plaket in drugih odličij. Želim, da se čim večjem številu udeležite te proslave. Po zaključku uradnega dela bo tudi predstava Aleksandra Čaminskega, tako da bo pestro in zanimivo, lep kulturni dogodek. Vabljeni. Prihajamo na 7. točko dnevnega reda, predlogi Komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. Vabim predsednika komisije, da nam poda predloge. Hvala za besedo, gospod župan. Na rednem sestanku Komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja smo imeli na dnevnem redu dve delovni točki in sicer bi jih kar prebral po predlagu. Po točki 1 smo se seznanili s predlogi in na koncu imenovali skupnega oziroma predlagamo v imenovanje skupnega predstavnika uporabnikov v knjižnico Ksaverja Meška Slovengradec. Kratka obrazložitev je takšna in sicer v skladu z odlokom o ustanoviti javnega zavoda knjižnica Ksaverja Meška Slovengradec in odlokom o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanoviti javnega zavoda knjižnice Ksaverja Meška Slovengradec morata ustanoviteljici mestna občina Slovengradec in občina Mislinja v svet zavoda knjižnice Ksaverja Meška Slovengradec imenovati enega skupnega predstavnika uporabnikov. En tak dogovor je tak, da en mandat tega predstavnika predlaga občina Mislinja, drug mandat pa mestna občina Slovengradec, tokrat je pač na vrsti predstavnik uporabnikov iz mestne občine Slovengradec in zato po preučitvi vseh predlogov soglasno predlagamo, da v imenovanje oziroma predlagamo občinskemu svetu mestne občine Slovengradec, da kot predstavnika uporabnikov imenuje Marinko Lamprecht, Majstrova ulica 3238 Slovengradec. Bi kdo razpravljal o tem predlogu? Potem dajem na glasovanje predlog sklepa. Občinski svet mestne občine Slovengradec imenuje kot skupnega predstavnika uporabnikov občine Mislinja in mestne občine Slovengradec v svet knjižnice Ksaverja Meška Slovengradec Marinko Lampret, Majstrova ulica 3, Slovengradec. Po točko 2 pa smo se seznanili z odstopom člana občinske volilne komisije, nadalje pa smo po sprejetem odstopu morali imenovati nadomestnega člana. In sicer je Matej Blažun odstopil kot član občinske volilne komisije mestne občine Slovengradec. Bil je imenovan za celotno mandatno obdobje 2012-2016, zato je za preostanek tega časa pač potrebno imenovati novega nadomestnega člana oziroma članico. Tukaj predlagamo dva sklepa in sicer sklep številka 1, da občinski svet mestne občine Slovengradec razreši Mateja Blažuna preseka 1A238 Slovengradec kot člana občinske volilne komisije mestne občine Slovengradec. Glasujemo posamezno, ali kar v vas kaj pa skupaj? Prli razpravo? Ni. Želje po razpravi, torej predlagam sklep številka 1, občinski svet mestne občine Slovengradec razreši Mateja Blažuna preseka 1 Slovengradec kot člana občinske volilne komisije mestne občine Slovengradec. Hvala. 22 za predlog, 3 je vzdržani. Predlagam sklep številka 2 k tej točki dnevnega reda občinski svet mestne občine Slovengradec kot članico občinske volilne komisije mestne občine Slovengradec imenuje Božo Boženo Lesjak, celska cesta 64 Slovengradec. Hvala. 20 jih je glasovalo za ta predlog in 5 je vzdržanih.
končali smo tudi 7. točko dnevnega reda, prehajamo na točko 8, pobude in vprašanja svetnice in svetnikov. Izvolite, beseda je vaša. Bojan Navodnik, prvi. Hvala za besedo. Jaz bi vprašal samo glede javnega podjetja Komunala, namreč prišlo je pač do vprašanj občank in občanov, da jim Komunala obratovalne stroške, stroške ogrevanja zaračunava na način, da uporabnik, da obračunovano kvadraturo stanovanja izračuna po svojem izdelanem laboratu, ne pa po tistem, kar je pač izdelal geodetska uprava Republike Slovenije. Se pravi, da prihaja tudi do razlik v kvadraturi, izmerjeni kvadraturi od javnega podjetja Komunale in pa geodetske uprave Republike Slovenije. Zdaj pa vprašanje je, koliko občanom zaračunava komunalno podjetje stroške, koliko občanom zaračunava dvojne stroške za to, dokdaj bodo to počeli in ali so v zvezi s tem zaprosili za mnenje na pristojno ministrstvo in kakšen je odgovor na to. Imel bi pa še eno pol vprašanje, glede parkirnih mest na naselju S8, tam je tudi že, bom rekel, na Majstrovi ulici je gneča in tudi prihaja do še kar nekih nesoglasij, bi rekel, se kar prepirajo ljudje glede teh parkirnih prostorov. Jaz sem, da je bilo predstavljena neki projekt garažne hiše na tem območju. Zdaj, zanima me, kako daleč je ta projekt in pa ali so možne kakšne trenutne rešitve glede teh parkirnih prostorov na selju S8. Hvala. Pa bi šli kar po vrsti, pa potem na koncu morda nekaj obrazložitev. Franc Pečovnik, izvoli. Hvala za besedo. Sem skup lepo zdrav. Mene pa zanima, oziroma vaščane, zanima ta priljubi most pri Lesni. Kako daleč je s tem, da ker določeni bivši svetniki trdijo, da se je neki denar dobil za tisti most, da se bi naj obnovil, zdaj pa tu stoji, da pa bi kratko informacijo. Hvala. Ja. Aleksander Hude. Ja, hvala za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Veliko je govora o vodovarstvenih območjih. In tudi, prihajalo lansko leto tudi onesnaževanja izvirov. Zato jaz predlagam, dajem pobudo, da se začne razmišljati o tem, da tisti, ki kmetujejo na vodovarstvenem območju, da se jim določi nadomestilo za zmanjšanje dohodka od kmetijstva na vodovarstvenem območju. Zdaj bo tako je, nekdo rekel, se zakon tega ne predpisuje. Jaz pa trdim, tudi zakon tega ne prepoveduje. Da se začnemo v to smer pogovarjati, kajti vemo, da voda bo, zdrava pitna voda bo v prihodnje kot surovina strateška zadeva, mi pa znamo tudi z njo napačno ravnati. In potrebno bo to doreči, lokalna skupnost, kdo so na tem območju, ker vemo, imamo tam tri skupine, ože, malo širše, pa najširše, ampak preučiti, ker po nekih podatkih gre verjetno to za ta največji vodovarstveno območje v Suhem dolu, gre tam za štiri kmetije. Ampak tudi te štiri kmetije niso celoti v tem območju. Da se o tem začne razmišljati, Komunala nekaj na tem področju že delala, da se ti podatki pridobijo in da začnemo razmišljati v to smer. Moramo vedeti, da Komunala pripravlja tudi novo vodarno, da se bo počasno ukinalo kloriranje, da bo drugačen način, bolj modern način. In pri tem bo pa verjetno še večje težave, še pride do onesnaženja, kakršnega smo bili že v preteklosti priča.
Zdaj, tudi se, krok tega se veliko govori, nekateri prave gnojišnice, ne, pa razna mineralna gnila, tudi vse to se z leti spera v zajetja, pride v vodo in da. Začnemo o tem razmišljati, če se že dogovorili, ne bomo kaj o tem. Druga stvar je pa cesta v dolini Velunje. Po zim imamo mi, ko na deželi živimo, malo več časa, pa sem jaz najdel en projekt te ceste, ko je bil narejen leta 1990. Pa dve tretjine tega projekta bilo uresničenega, je vrat 2200 metrov se naredilo, ostalo 1200 metrov, za tistih 2200 metrov smo mi takrat cel projekt je koštal, ne znam, nisem preračunal, koliko to, pa se to ni važno, ampak koštalo takrat 31,5 milijona tolarjev, v krajani smo pa prispevali 4 milijone. In ta se vsa leta se to odmikalo in jaz mislim, da bo treba to začeti razmišljati o tem, govorim pa o to, jaz sem v preteklosti tudi predvedeval, ko je pač to, kako vem, odmakne od moče, da bo to tudi kaka sredstva iz Evropske, iz strukturnih skladov iz Evropske skupnosti, ampak vse je to šlo mimo nas. Tako da bomo mogli počas to dolgotrajna zadeva, okrog tega je dokumentov, mislim, da kar en velik predal, da se to začne enkrat zaključi. Nasploh smo mogli tudi pogovarjati počasi, kdaj bo to enkrat bo moglo priti na vrsto. Mi imamo proti Šaleški dolini slabe ceste. To je dejstvo, uničene. Še tisto, kar je narejeno, je uničeno. Zdaj, samo preko te ceste, ko jih omenjam spodnji del, se moramo nas voziti, vsak dan se nas mora voziti 62. Nimamo kot druge. In ta del, ko še pa ni uresničen, se jih nas pa mora voziti 11, dva sta pa tako, ko se tudi vozite, imate alternativo. Nekateri imajo tudi drugo alternativo, samo če imaš ti na eno stran 8 ali pa 10 km dlje, pa zračunaj to 230 dni na leto, pa vsak dan tam od 16 pa do 20 km več narediš. Da bo to treba urediti, ne vem, mogoče se še bo to dalo kaj iz kohezije kaj potegnati, ne vem, ampak bomo mogli razmišljati o tem. Ker tisti, ki se pač to cesto uporabljamo, se pač vozimo v Šaleško dolino službo, dokler so še službe tam na enkrat dolgo bojo, in to cesto dolino rabimo. Hvala. Hvala. Gremo naprej. Peter Cesar. Hvala za besedo. Poglejte, jaz bi prosil občinske službe za pravočasno podajanje našega gradiva. Nekaj gradiva smo dobili danes do poldan, vemo, da so tu službe in enostavno se do pol četrte ure ne moreš pripraviti in pa seznaniti s tistim gradivom, ki ga dobimo. Na prejšnji seji smo zaradi časovne stiske preskočili oziroma smo se odpovedali točki pobude in vprašanja. Jaz pa sem v naslednjih dneh po seji vseeno to dal pismeno na mestno občino Slovenj Gradec, pa bi želel tudi odgovore. Pričakoval sem, da bom odgovore dobil danes na seji, ampak jih ni. Na kaj sem opozoril? Predvsem na okolico, ki nas obdaja. V prvi točki avtohiša Suzuki Oder, grozno stanje in okolica in sama notranjost objekta, ne more nam biti v ponos na opadnici v mestu, na križišču ob naši skulpturi in vse to. Vem, da objekt ni v lasti mestne občine Slovenj Gradec, ampak z nekim dopisom, z neko urgenco bi prav gotovo lahko lastniku ali stečajnemu upravitelju karkoli to že naložili ali pa se ga upozorili, da naj se to uredi. Tam so tudi tiste stare kolesarnice iz časa socializma, da tako rečem, polno nesnage nekih ostankov avtodelov, ne vem kaj še vse. Grafiti na steni podhoda na Legnu, deponija embalaže v pasaži nasproti mestne galerije. Mislim, da je tu res kontrast. Na eni strani imamo mestno galerijo z naš urejen prostor z predstavitvijo naših načrtov in pa planov, na drugi strani pa so zaboji, ne vem, odpijače, kante za smeti in vse to.
krajani, nekateri krajani Starega trga so me opozorili seveda na to prižiganje oziroma ugašenje luči na gradu. Bilo je obdobje v mesecu decembru, ko so se luči prižigale nekje ob 11. uri zvečer in so gorele tam nekje do 5. ure zvečer. Same sebi namen, zdaj se je to sicer malo spremenilo, jaz vem, da je to tudi, da so tudi na ostalih cerkvah luči ugasnjene zaradi te svetlobne direktive in pa vsega tega, da je treba menjati sistem, ampak vseeno grad kot naša impozantna točka, posebna točka, nekako en tak mali biserček nad mestom, mislim, da si zasluži, pa tudi krajani si zaslužimo eno osvetlitev, seveda ne celo noč, ampak v tistem času, ko pač največ ljudi to tudi opazi, se pravi zvečer do neke 10. 11. ure in pa mogoče zjutraj, ko se hodi v službo in to. Ja, ko sem omenil to pravočasno dostavljanje gradiva, sem mislil predvsem na gradivo, ki smo ga dobili strani naše projektne pisarne, dva poročila na 2x30 strani približno, tega nisem uspel pregledati. Pregledali smo pa, oziroma pregledal pa sem poročilo, ki ga je projektna pisarna pripravila za prejšnjo sejo. Tam je bilo navedeno marsikaj, ampak mene je najbolj zmotilo, da projektna pisarna navaja tudi projekte, ki jih sploh niso imeli v pripravi in pravzaprav nič s tem. Projektna pisarna je med drugim zavedla tudi, da so pripravljali projekt Vetman, to je nekaj v zvezi z mokriščem. To je projekt, ki ga je v celoti vodil Zavod za varstvo narave Republike Slovenije. Bil je v skupni vrednosti preko 2 milijona. Zdaj, ko se tam v poročilu pokaže 2 milijona, nekdo na hitro reče, to pa je številka. Vem, da smo na eni od prvih sej v prejšnjem sklicu ta projekt potrjevali in pa mestna občina je samo prispevala 2500 evrov kot participacijo in pa kot udeleženc v samem projektu, to je izvedeno, to je upravljeno, imeli smo en objekt tu na Vrhah, ostali pa so bili razkropljeni po Sloveniji na 6 lokacijah. Kaj hočem povedati, moti me verodostojnost podatkov, s tem se mi pokaže tudi dvom v verodostojnost ostalih podatkov, ki so v tem poročilu in bi bilo prav, da se tu razčisti, da dejansko, ne vem, kaj vsebuje to zdaj zadnje poročilo, a so podatki verodostojni ali ne, ampak pričakujem, da naj bi tako bilo in tako bi moralo biti. Zdaj pa na koncu, župan je že prej povabil vse svetnice, svetnike in tudi občanke, občane na proslavo ob kulturnem dnevu, o podelitvi Bernekarjevih priznanj. Jaz pa bi izkoristil to priliko, pa bi vse svetnice, svetnike, občanke, občane povabil na nekoliko manj formalno proslavo ob kulturnem dnevu in sicer turistično društvo v želji popestritve dogajanja v mestnem jedru pripravljamo eno manjšo slovesnost oziroma dogodek na Trgu Svobode naslednji dan v soboto 7. februarja, mislim, da ob 17.30, kdor se ne bo udeležil tiste večje, formalne, malo bolj uradne proslave, vabljen, da pride na Trg Svobode, kjer bomo v nekem sproščenem vzdušju poklepetali, malo porecitirali, malo kaj zaigrali in tudi kako rekli. Hvala lepa. Lahko gre tudi na obe proslave, ne? Lahko pa gre obe, vabljen na obe, ja, sigurno. Okay. Boris Raj je naslednji, izvoli, besedo imaš. Hvala lepa. Tudi sam se strinjam s tem, kar je kolega govoril o gradivu, ne? Kar to se tiče poročil, ki smo izdelje dobili iz urada za pripravo projektu, pa bi pač predlagal, da damo točko na eno sej v prihodnosti in da pač pripravljalci pridejo pa podajo pojasnila na to temo, težko je izdelje ocenjevati, če nimamo sogovornika.
Sicer pa, najprej se bi zahvalil imenu četrtne skupnosti Polje, županu in občinski upravi, da so nam omogočili so uporabo prostorov v starem MKC na Celjski cesti, kjer zdaj tečejo aktivnosti za vzpostavitev pisarne četrtne skupnosti Polje. V tej pisarni bomo skupaj s sedanjimi najemniki po določenem urniku sedaj imeli še nekaj časa sestanke, predvidoma od drugega dela marca naprej pa bomo uvedli tudi odprto pisarno za občanke in občane, ki bo dostopna vsaj enkrat na teden ob urniku, ki ga bomo javno tudi predstavili. Program smo tudi dostavili občini, tako da še enkrat hvala lepa za razumevanje tega problema, če tako rečem, in mislim, da bodo občanke in občani s tem zelo zadovoljni. Ko že govorimo o četrtni skupnosti Polje, pa bi moram upozoriti seveda na probleme vandalizma, ki se v zadnjem času vse pogosteje pojavlja ne zgolj v tej četrtni skupnosti, pač pa tudi, kot opažam, v drugih četrtnih skupnosti, zlasti tudi v centru. In prihaja do ene oblike objestnosti, ko storilci ali kdo že to so, ne, uničuje vse, kar vidijo na svoji poti, uničujejo klopi, uničujejo nasade, uničujejo prometne znake, mečejo betonske koše in vse ostalo opremo v homšnico. In tudi podrli so, moram reči, da ob novoletnih praznikih tudi novo fontano, za katero smo se četrtni skupnosti skupaj občino borili skoraj da leto dni. In seveda jaz apeliram najprej na tiste, ki to počnejo, da naj nehajo s tem, ne, da s tem pravzaprav delajo škodo tudi sebi in svojim bližnjim in vsem ostalim, ki so korisniki in škodijo zunanjemu izgledu našega dokaj urejenega kraja. Seveda pa apeliram tudi na policijo, pa apeliram tudi na nadzorne organe mestne občine, da pač pogosteje grejo na to območje in da po tistih poteh, kjer ni možno z avtomobili nadzirati, kakšno je stanje zlasti večernem in nočnem času, pa tudi ob teh atraktivnih peš poteh ob homšnici, ob mislini, ob suhotolnici, da opravi tudi v nočnem času kakšen nadzor, ker tudi dobivamo pač že pritožbe strani občank in občanov, da se pač tudi tam konzumirajo in kadijo različne substance, da ne bom govoril katere, ne. Pojavlja se alkoholizem in resnično, še enkrat poudarjam, najpristojni organi malo povečajo svojo prisotnost. Jaz sem že razmišljal, da če vkolikor takšne odzivnosti teh organov ne bomo pač občani na nek način, očitno se morali sami organizirati, da bomo nek nadzor in neko obliko varovanja teh pridobitev, za katere se skozi zavzemamo, tudi obvarovali. Tako kot je prej kolega govoril, tudi jaz sem dobil kar nekaj pobud in pritož pravzaprav strani občank in občanov, zlasti iz blokov naselja S8. Ne. Tudi oni vsi govorijo o svojem nezadovoljstvu in pravzaprav oporekajo realnost in poštenost računov, ki jih komunalno podjetje izdaja za porabo toplotne energije. Jaz seveda ne presojam, je temu tako, pač pa prenašam to, o čemer zdaj le govorijo. In seveda večina oporeka realnost, ker pravijo, da ti števci porabe toplotne energije pač ne služijo svojemu namenu in da se pač obračunavanje opravljajo po neki rutini, po neki schemi. Ena občanka celo mi je prinesla račun, povedala, da je v mesecu decembru dni bilo 12 dni in je na minimum spravila tiste svoje porabne enote, uporabniške enote in da na koncu je bil pa račun bistveno večji kot prej, ko je normalno poslovala in da je vse skupaj tako. Zato dajem pobudu, da se preko pristojne službe praša komunalno podjetje, kakšno je realno stanje in se jih pozove k temu, da komunalno podjetje transparentno, poudarjam transparentno, opravlja obračune porabe električne energije, seveda tudi vse ostale obračune, glede na tisto, toplotne energije, glede na tisto, kar občanke in občani dejansko porabijo.
Ker če se nekdo odloča, da v zimskem času izvaja samo kontrolo in da izvaja neko varčevanje v svojem gospodinstvu, potem pa je rezultat tega ravno obraten, potem vsa zgodba zgublja svoj smisel. Največja pa pripomba pa seveda gre na nastavljeno novo montirane merilnike toplotne energije, v zvezi s katerimi pač že tudi sam skoraj da dvomim, da je zadeva brez veze, da smo jo sploh inštalirali, zato ker ne služi svojemu namenu, pač pa očitno gre na to, da je nekdo nekoč, ko se je ta akcija montiranja peljala, pač videl dobro nišo in da so vsi občani disciplinirano kupili tiste nove regulatorje in števce. Naslednje, kar je seveda ob skrbi za dobrobit naših občank in občanov, zlasti na področju izobraževanja, še zdaj pa konkretno bom rekel na področju izobraževanja odraslih, sem zadnjih dneh kar nekaj, imel kar nekaj priložnosti komunicirati tudi z direktorico MOCIS-a in seveda tudi sam sem se prepričal, da ta javni zavod, ki je za nas zelo pomemben, mogoče celo nekateri mislijo, da ni pomemben, pač pa sam menim, da je pomemben in dejstvo je, da je pomemben, deluje v zelo težkih pogojih. Zelo težkih finančnih pogojih zaradi tega, ker sofinancer država, tako kot sem že prej govoril o proračunski razpravi, se dela gluho in nemo in enostavno se ne odziva na programe, se ne odziva na tisto, kar bi morala participirati v smislu finančnih sredstev. In jaz predlagam, da direktorico MOCIS-a povabimo, sprememo na naslednjo sejo občinskega sveta, da predstavi delo tega javnega zavoda in da predstavi tudi problematiko, na podlagi česar pa menim, da bomo tudi mi v občini lahko sprejeli kakšne odločitve, ki bodo usmerjene v to, da se ta javni zavod na nek način v tej krizni situaciji bolj podpre, da iščemo skupne rešitve in da seveda najdemo pot, da ne bi opuščali teh dejavnosti, ki niso namenjene emocij, zapač pa so namenjene našim občankam in občanom, ki se pa, kot vidim, kar pridno in zagnano odzivajo na te programe, sodelujejo in bi ne bilo prav, da bi mi zaradi ignorance ali česarkoli dopustili, da bi se to ugasnilo. Hvala lepo. Hvala, nadaljujemo z Nikotom R. Kolarjem. Jaz bom imel samo eno pobudo in sicer bi bila v smer, da se bi dobro pripravili na jesensko 70. obletnico Organizacije Združenih narodov. Mi smo ne samo sentimentalni do te obletnice, pa tudi, kako bi rekel, nekako zavezani. Smo tudi prepričani, da skozi pretekla različna proslavljanja ob različnih, seveda, dogodkih smo dokazovali, da je mestna občina Slovenj Gradec imela posluh za mrsikaj širšega kot pa samo za neke lokalne interese in potrebe. V tem kontekstu bi predlagal župan, da skupaj s svojimi sodelavci poskušate organizirati oziroma imenovati en širši organizacijski odbor. Tu gre za odbor, ki bi skoraj nujno bil potreben za prispevek, za angažma določenih struktur v naši mestni in občinski sredini. Tu imam predvsem v mislih kulturne delavce, prosvetne delavce, člane različnih društev, takih ali drugačnih, mladih ljudi in pa seveda tudi ljudi, ki so že ena starejša generacija, skoraj bi rekel ljudi z častnimi nazivi, ki bi bili kako, še kako potrebni za eno tako sodelovanje in jesenski oktober mesec bo tisti, ko bi se mi naj tudi ponovno dokazali, da smo v stanju malo širše opraviti neko proslavo, kot pa je običajno bilo lani ali pa predlanske ali pa še kako leto nazaj. To je ena priložnost, da mečken spomnemo na dogajanja v letu 75, leto 80, pa 85 in tako dalje. Mi smo znali kar preko nekih ustanov in pa seveda tudi posameznikov opraviti krasne
likovne manifestacije, literarne večere, zdravstvene simpozije in še mrsikaj izobraževalnega, poleg tega, da vsako leto imamo mirovniški festival res najmlajših in dobro funkcionira, pa bi mogoče kaka nova dimenzija tudi na tem področju v tem oktobru prišla do izraza. Res je, da če se želimo mečken bolj izpostaviti na tem področju, bi moral biti neki organ, ki bi seveda bil organiziran na prostovoljni bazi, tako kot smo vsa pretekla dogajanja počenjali posamezniki na prostovoljnem prispevku, bi seveda zdaj pričakoval, da bi nekatere ljudi župan povabil k sodelovanju, pa mogoče še kakšno ustanovo posebej zadolžil za izvedbo nekih teh, se pravi, prostorskih in pa drugih možnosti za funkcioniranje takega delovanja organa. To bi imel kot predlog, da ne bomo tam pred poletjem v kakih zadregah in da ne bi mogoče ta jesen, ki se bo sorazmerno hitro približevala, da nas ne bi presenetila z enim poprečjem, ker ni potrebno. Mi smo v stanju organizirati dobre stvari in zaradi tega dajem tudi to pobudo. Hvala lepa. Hvala. Simona Zorman. Hvala za besedo in še enkrat lep pozdrav vsem prisotnim. Se mi zdi, da je čas, da se kot nova svetnica v mestni občini Slovenj Gradec oglasim zdaj tudi sama. Zdaj sem zdaj v nekih mesecih dela oblikovala svoje mnenje in se je prilagodila na način dela kot svetnik mestne občine Slovenj Gradec. Z veseljem namreč ugotavljam in prav je, da na glas tudi izpostavim, sej prej kot gledalec nisem imela tega občutka, pohvalim delo mestnega sveta v povezavi s pristojnimi službami v mestni občini Slovenj Gradec. Zadovoljstvom namreč ugotavljam, da pristojne službe, oddelki za posamezna področja neverjetno hitro in kvalitetno posredujejo odgovore na naša vprašanja problema in v tem primeru sem res pozitivno presenečena. In se mi zdi tudi prav, da slišijo pohvalo naši občani, ne samo graje, kaj je narejeno, kaj ni, zakaj ni denarja za eno in drugo. Hkrati pa mislim, da lahko poudarim tudi, da se nekako, sem dobila občutek, res vsi skupaj trudimo, da nekako vsem pobudam, problemom prisluhnemo in skušamo najti neko najbolj optimalno rešitev in delujemo povezujoče v sodelovanju, ne glede na to, iz katere politične stranke prihajamo oziroma liste. Občutek imam, da tudi v odborih, ki so se stavljeni, veliko dela upravijo in tudi v odborih delamo na tak način. To me res veseli in podarjam v bistvu predvsem iz tega razloga, da bi ves mandat si želela, da funkcioniramo na tak način. Kar pa ugotavljam, pa kar me mogoče malo moti, pa je to, da pri problem, ki ga rešujemo, nekako ne zaključimo z nekimi končnimi sklepi odločitvami kratkoročnega oziroma dolgoročnega značaja. Nekako imamo občutek, da problem rešujemo, ne znamo si pa nek terminski plan narediti, kako priti do rešitve in tudi mogoče zato nimamo ne moremo na podlagi tega narediti nekega seznama prioritet, da bi si končne cilje izoblikovali. Teda to jaz mislim, da bi vsekakor bilo treba popraviti, kar mislim, da ni nemogoče. Tu mogoče konkretno dva primera, en je osnovna šola Podgorje, ki smo jo obravnavali, pač problem je bil za šolsko leto 2015-16 in pol naprej za 2016-17. Odgovor, ki smo ga posredovali v osnovni šoli, pa tudi nam, ki je bil posredovan, je pač bil kratkoročnega značaja za naslednjo šolsko leto, ne ve se pa, kaj bo potem leta 2016-17, ko se še en del oddelek ukinja, kaj bo takrat, a bo potrebno pač oddelek vrtca seliti in to mogoče je dobro, da bi že prej neki cilje opredelili in kak naprej, da se tudi šola oziroma vrtci znajo pripraviti na spremembe, ki jih čakajo, če seveda do investicija, če ne bo denarja, ne bo prišlo, kar je nebrž malo verjetno, da bo že 16-17 prizidek narejen.
Naslednja stvar, ki jo pa tudi me je zmotila, je pa zmotila pač pobuda je bila zdravstvenega doma Slovenj Gradec, v bistvu zaposleni v zdravstvenem domu Slovenj Gradec na eni strani in pa tudi občani na drugi strani. Z neprijetnostjo smo ugotovila, da je to pač s tem problemom že mestna občina dlje časa seznanjena, ampak zopet je tisto nekako občani ali pa tudi mi nimamo občutka, da se je karkoli dela ali pa naredilo, ne. Problemi so v dežurstvih, to je v dopoldanskem času pomankanje zdravnikov, ki poleg svojih pacientov, ki jih obravnavajo, imajo še dežurstva zraven. Problem je seveda tudi v pogodbah, koncesijskih pogodbih z zdravnikih. Vem, da je že mestna občina poskušala te koncesijske pogodbe spreminjati, dopolnjevati, vendar so tu zakonske podlage in pravna stališča bila in tudi je ostalo v bistvu nerazrešeno. No. Naslednji problem, ki ga je zdravstveni dom tudi izpostavljal, je dostopnost reševalnih vozil v času dežurstva. Ne. Ne vem, dobila sem podatek, da od aprila do začetka decembra je dežurni zdravnik bil kar 37-krat brez reševalnega vozila, ko je bi ga potreboval. Ne, to so problemi, ki pač so znani, ampak nekako smo tudi jih na odboru obravnavali in smo tudi rekli, da bomo na odboru za negospodarstvo to dali na eno izved naslednjih sej. Ampak mislim, da je pol potrebno neke istočnice napisati, kako se bomo tega problema lotili in na kak način poskušali ga rešiti. No. Torej, pogrešam nek zaključek problema, ki ga obravnavamo, neke usmeritve, odločitve, po kateri bomo sledili konkretno pri vsakem problemu, primeru in verjamem, če bi to imeli, no, da bi tudi lahko vsi bolj pregledno, organizirano delovali, porabili manj časa, seveda tudi manj denarja in tudi prioritete bi bilo po mojem tudi lažje na tak način določati. Tukaj mogoče bi izpostavila za mene dobro idejo, katero je na informativni uri za nove svetnike izpostavila VD direktorica gospalja Primožič. V neformalnem pogovoru mi je omenila, da bi bilo mogoče izpostaviti nek skupen sistem, mapo, mogoče na naših prenosnikih, v kateri bi lahko svetniki odlagali svoje vprašanja in pobude in predlagam mogoče, da bi na istem mestu potem sledili, kaj je bilo narejeno, v kakih rokih bo narejeno, kakšne odgovore smo dobili. In ne to vsak posameznik, ampak vsi člani sveta, ki bi lažje potem sklepali oziroma tudi mogoče manj časa tule porabili. Ne. To se pravi, da bi bil konkreten plan realizacije problema v časovnih okvirjih s predlaganimi možnostmi, rešitvami, kako se ga danega primera lotimo, na kak rok, na tak način. No. Naslednjo pobudo pa prenašam iz odbora za negospodarstvo, ker sem že bila pri zdravstvu, ki je bil istočasno pa tudi vprašanje zdravstvenega doma in pa na odboru za negospodarstvo tudi samega direktorja splošne bolnišnice Slovenj Gradec, gospoda Lavreta. Namreč, znano je, da se urgenca seli iz zdravstvenega doma v splošno bolnišnico Slovenj Gradec. To se ne bi kmalo zgodilo, prostori so že zagotovljeni. Od ministrstva za zdravje pa obe strani še niste prejeli nobenih usmeritev o sami organizaciji, o sistemu prenosa, ki bo prišel iz zdravstvenega doma v splošno bolnišnico. Tu ne gre sam za organiziranost dela, kako je na kak način bo potekal prenos, temveč tudi kako bo organizirano v bodoče. V tem primeru je gospod Lavre predlagal, da mestna občina pošlje vprašanje o tej zadevi na ministrstvo za zdravje in to čim prej, vse do danes še ni bilo prejetih nobenih usmeritev o organiziranosti in samem prehodu urgence na novo lokacijo. Imam pa še eno stvar, to je pa preklop na kanalizacijo oziroma namestitev malih čistilnih naprav. Prihajam pa čez podeželja, tudi naše hiše so tam, imamo problem in namreč v obveščanju predvsem, ne,
Problem je v tem, da občani, ki še niso preklopljeni, vključeni v kanalizacijski sistem, ne vedo, ali sploh bodo in kdaj, oziroma ali bodo potrebovali malo čistilno napravo. Vprašanje je, ali bo v tem primeru vsaka hiša potrebovala svojo malo čistilno napravo, a se bo lahko združilo več hiš stanovanjskih skupaj in kako bo ta priklop sploh potekal. Mislim, da bi tu mogla občinska uprava s koordinacijo dela in povezanostjo z javno-komunalnim podjetjem Slovengrad najti najbolj optimalno rešitev za vsako še ne priključeno naselje, hišo in da bi bila tudi najbolj praktična in rentabilna. Ne. Potem bilo pa tudi fajn, ker pač občani čakajo, da se to nekako obvesti na nek način, da so pripravljeni tudi na razpis, ki bo kmalo zunjeno. Hvala, to bi se. Hvala, to je bilo pa zdaj res za prejšnjo sejo in našno. Šoksande Javnik. Bom pa jaz skušal biti bolj kratek. Hvala za besedo. Tule imam eno pobudo krajanov Legna, to je tistega dela Legna, ki je nekje med Murkotom pa Štalekarjem. In sicer pobudo glede delovanja hidrantov na tem območju. Na tem območju je po mojih podatkih 14 hidrantov, od tega jih deluje samo 8, 6 jih ne deluje. Ne? In sicer na Legenski cesti 42, piše, da je nizek pritisk, potem Pohorska 39, podobno nizek pritisk, Jaskova 4, enako, Legenska 24, piše, nima vode, Zidanškova 39, to je hidrant pri vrcu, kjer ne dosega zahtevane količine vode, in Zidančko 39, to je malo stran od vrca pri igrišču, kjer piše, da je hidrant kot tak utrgan. Torej, od 14 jih 6 ne deluje. Jaz bi prosil, da bi poiskali neko rešitev, da bi to pač spravili v red, ne da, recimo, da dobimo nek odgovor, zakaj je to takšna situacija. To je eno. Drugo pa, ta pobuda naj bi bila pravzaprav neka podpora gasilcem, da se to stanje uredi. Pa mogoče še nekaj. Te podatke, ki jih imam jaz, so stari 2-3 lete. To je leto 2012. Takrat je bilo dejansko testiranje po nekih informacija, ki sem jih dobil, pa naj bi bilo oziroma pregled testiranje vsako leto. Tako da ne vem, a se je v teh 3 letih sploh izvajalo. Tako da jaz bi prosil, da najde nekdo in poda rešitve za to nastalo situacijo. Hvala. Hvala za kratko in jedrnato razpravo. Vinko Vrčkovnik, izvoli Vinko. Hvala, nimam pobude. Nemo naprej, Peter Cesar še enkrat, oziroma to je zdaj že drugič. Ja, jaz bi samo tule eno mogoče pojasnilo okoli tega, kar se tiče navezave na komunalno omrežje in pa male čistilne naprave. Na odboru za okolje in prostor smo to točko izpostavili in sicer v smislu, da bi nekako informirali občanke in občane, kje bo možno izvesti priključitev na javno kanalizacijsko omrežje, kje bo potrebno izdelati individualne čistilne naprave in pa kje bo možno izdelati, postaviti skupinske male čistilne naprave. Mislim, da je v dogovoru z županom in pa sklep odbora, da bomo na primeren način občane obvestili preko glasnika, preko četrtnih vaških skupnosti, tako da se to dela, ja. Hvala. Hvala. Sem je že kar pomagal odgovoriti. Ivan Gams. Hvala za besedo. Nisem je dva hitro na vrsti. Bom pa zelo kratek. Spodbudil me je pa zapravo razprava gospoda Hudeja, glede te priprava osnutka uredbe v odvarstvenih območjih. Namreč, mislim, da ta sprejemanje te uredbe gre kljub temu malo preveč tiho mimo nas. Ker voda je živilo, ki se mu ne more izogniti.
ti ne moš reči vodo, bom pil ali pa ne bom pil. Če ne boš pil, boš mrtvo. Ne? In zdaj ta uredba regulira 29 zajetij, oziroma bo zaščitila 29 zajetij, z katerih se napaja stanovalci Slovenjgradca. Približno 12.000 ljudi bo pilo kontrolirano vodo. Ne? Še vedno pa ostane v zraku 5.000 ljudi iz zasebnih vodovodov, ki niti pod razne ne vejo, kako vodo pije. Ne? Ta kontrolirana voda je bakteriološko pregledana, kemijsko pregledana, fizikalne lastnosti, ostali prebivalci pa niti pojma nima, kaj pije. Ne? Jaz mislim, da bi zdaj pobuda, moja pobuda, ne? Da bi občina spodbudila komunalno podjetje, rekorkoli, da ne zdi vse tisti osnovni hitri test na bakteriološko postavo. To je fertik, eno dnevo in je zelo poceni. Pozvali bi vse ljudi, to bi bila prva taka poteza, da bi začeli sploh razmišljati, kako vodo pije. Ne? In če bi videli, da ta prvi test, hiter test, poceni test, neostrezen, bi verjetno iskali še kakve druge parametre svoje vode. Ne? In to je tudi, če lahko zdaj in kar namignem, komunalno podjetje je ena podjetniška pobuda, ker ti ljudje bi se pa tudi odločili za razno razne filtre. In to je v bistvu tudi dober biznis. Naša odgovornost je pa kot občinski svetnikov, da skrbimo za javno zdravstvo in naših ljudi. Samo toliko. Hvala. Zelo umestno. Kje smo zdaj? Peter Pungartnik. Izvoli. Hvala za besedo, gospod župan. Jaz bom v bistvu izpostavil to, kar je bilo že izpostavljeno, ampak na nek način smo šli na hitro skoz. O informirano že javnosti, v bistvu bom nekaj rekel, oziroma naših občank in občanov. Glede, danes smo v sodobni družbi, informacija je praktično bogatstvo tistega, ki jo dobi, oziroma tistega, ki jo daje. Vse to, kar smo danes poslušali, vprašanja ali pobude ali naša razprava na tem občinskem svetu, pa tudi na prejšnjih štirih sejah oziroma na treh, je možno videti le na internetu. Ob tem moram izpostaviti, da sem v prejšnjem sklicu nekajkrat omenil, je pomembno informirane javnosti oziroma v preteklem obdobju smo doživeli eno tako modernizacijo tega omrežja. GVO nam je v bistvu omogočil, da informiramo vaščane oziroma krajane v najbolj udaljene območje naše občine. Ampak v preteklih štirih ali pa dveh letih enostavno nismo uspeli z temi ponudniki, ki so takrat na veliko širili v bistvu svojo ponudbo in zagotavljali, da bojo zagotovili tudi lokalni sistem, da bojo praktično občanke in občani lahko videli. Danes pa v bistvu zmerom bolj se izpostavlja negativno tudi pri tistih, ki so do zdaj lahko to gledali. Ob tem v bistvu, da odmislimo vse tiste, ki na podeželju do zdaj v bistvu tega programa razen po internetu niso mogli gledati, niti SEOL, niti AMIS v bistvu ne zagotavlja možnosti, ni zagotavlja možnosti, oziroma no še danes ne zagotavlja teh možnosti našega lokalnega KTV sistema. Zdaj pa ugotavljamo z novim mandatom, da smo šli v bistvu čisto v eno drugo pot, da smo ga praktično ukinili. No, kaj to pomeni? Vsa ta vprašanja, ki danes tu postavljamo, bo za vse tiste bice, se upravičujem, no za tako uporabo izraza, ki interneta praktično no še danes, oziroma ga še najbrž no še nekaj let ne bojo uporabljali. Tisti ta mladi, ki pa ga uporablja, ga pa uporablja za ene druge namene. Iz teh razlogov izpostavljam v bistvu nujnost tega spoštovanega občinskega sveta, tudi župana, pa vseh nas, ki smo tukaj, vlagamo neko delo in če ga hočemo do občanov spraviti oziroma prikazati to, kar s čim se utrujamo, rešujemo te probleme, pobude, to, kar je kolegica pred na dolgo razpravljala oziroma v bistvu argumentirano zagovarjala, kako v bistvu to more biti, da ta pobuda na nek način more tudi imeti neki rezultat, neke vizije, neke ideje, je tu ostana znotraj nas, ampak mi smo bili izvoljeni s strani ljudi in je prav, da jim v bistvu vrnemo tisto informacijo, ki jo praktično ne zdajo, v bistvu, da je prostovoljna. On je naše delo, naša vloga je, da smo jo v bistvu stanjo tudi na neki tak način družbeno sprejemljiv oziroma tisti najbolj optimalni dar. Ob tem izrekam izredno pohvalo glasnikom mestne občine,
Res smo napravili en korak naprej tudi v bistvu lokalne radijske postaje, čeprav so v lasti nekega Ljubljančana, pa kljub temu v bistvu jih maksimalno izkoristimo. To pa, kar je v bistvu bi danes, tako smo vodoma rekel, ko smo gospodari informacije, lahko občano, v bistvu v vaški skupnosti se pojavlja enaka vprašanja, ki jih v bistvu tu izpostavljamo, pa vsakomu posebej može razlagati. To sem pa jaz že tam izpostavil, tam je odgovor objavljen. V prejšnjem mandatu sem predlagal in smo uspeli, da smo te odgovore objavili tudi na spletni strani občine. Ampak jaz mislim, da je tu en korak naprej, ki ga bi vsi mogli podpirati in v bistvu najti neko rešitev. Jaz predlagam županu pa občinske uprave, da se ponovno do sede v bistvu s temi operaterji. Vem, da je danes v bistvu potrošniška družba oziroma usmerjena izključno na dobiček, ampak tudi takrat, ko smo to postavljali, v bistvu, ko smo dokaj veliko ljudi na koncu zmotno informirali, jaz mislim, da neki operaterji, no, če ne druga, naj se javno pojejo, v bistvu, kako to bom rekel, moralno odgovornost, noči kaj drugega, ne. In na koncu, ko jaz mislim, da tudi ni vreden neke male vsote denarja, da mi v bistvu to, kar je naše delo, to, kar upravljamo v prid naših občank in občanom, da znamo tudi v bistvu na do njih spraviti. Eno tako je korektno informacijo, ki nam bo vsem skupaj, mora biti nam vsem v interesu. Hvala lepa. Ja, nadaljujemo. Hinko Kašnik, izvoli. Hvala za besedo še enkrat, gospod župan. Jaz bom zelo kratek, ker je navezal bi se pa na pobudo kolegice Simone. Jaz mislim, da smo to pobudo že nekajkrat, tudi prejšnjem mandatu njeno, oziroma podobno pobudo dali, da se bi te zadeve, naše pobude oziroma naše sugestije ali pa neki projekti na nek način res evidentirali, pa da bi bili tudi bolj sledljivi. Teda se tudi jaz pridržujem temu, da se moč ta pobuda ne pomete kar pod preprogo oziroma da se tudi moč kaka skupina oblikuje, da v tej smeri začne razmišljati, ne vem, da se po neki pobudi, ki je pač smotrna, odpre neke vrste, nek delovni nalog, neka baza in se pač tam nadbeleži, kaj se na to pobudo dogaja. Jaz mislim, da bo to tudi velika pomoč strokovnim službam oziroma tistim, ki se na občini s tem ukvarjajo, tudi na zadnje županu, da lahko na nek način nadzira oziroma nadzira, vse nekako spremlja dogajanje na te naše pobude. Mi bom pa na tak način tudi lažje pol informacijo naprej občanom nekako predali oziroma posredovali. Mislim, da bi bile vse strani nekot, bi dobile eno tako primerno urodje za tako boljše delo. Hvala. Bernard Rutnik. Jaz samo sprašujem, če se že kaj dela na projektni dokumentaciji za posodobitev mestne tržnice. Zdaj so tam sicer neke ute, vrtne, mislim, kar po mojemu ni tudi najbolj posrečeno, ampak bolj šeku pač nič. Hvala. Pa, Vrčkovnik, še enkrat, bom motoma, strajaš. Pa smo izčrpali, mislim, da ja. Janeš. Hvala za besedo. Danes smo bili izčrpni, pa verjetno bomo tudi na bodočih sejah v teh pobudah in vprašanjih. Tule imam jaz eno pomislek, dilemo. Nekatere občine imajo to rešeno drugače, kot imamo mi. Ustanovljeno imajo komisijo, ki sprejema pobude in daje odgovore na te pobude in seje so zaradi tega bistveno krajše. Ampak prepričan sem, da pri nas tega ne bomo naredili, zato ker je včasih dobro, da te ljudje slišijo, da se njihov glas sliši, včasih pa je tudi malo populizma pri kakšnemu razpravljavcu. Hvala. Ja, dobro. Jaz bom nekaj odgovorov podal, drugo seveda pride v pisni obliki. Bom šel bolj odzad, ker sem se bolj, zdaj spomnil, mislim, je bolj sveže še. Ne? Glavnem, glede informiranja po elektronskih medijih, bilo je že tudi več vprašanj glede tega, o televizijah je res ena zmeda, ampak v zadnjem času je na treh kanalih, lokalnih televizijah možno gledati prenose sej. Na TUR TV, KOR TV in TVSG. Vse te
tri televizije oddajajo preko operaterjev Telemach, Amis in Telekom. In ti operaterji so na odprtem širokopasovnem omrežju prisotni. Tudi poljubno jih lahko zamenjujete. To vprašanje sem zadnjič dobil od enega občana, da je dobil pač negativni odgovor, ko je hotel zamenjati operaterja, češ da na tem optičnem širokopasovnem omrežju to ni možno, ampak zdaj nam je GVO kot upravljavac omrežja dal uradni odgovor, da so na našem območju trije operaterje, ki sem jih prenaštel in lahko poljubno zamenjate operaterja. Če vam eden ne daje dovolj dobre hitrosti, slabo kakovost, dajte mu zagroziti, da ga boste zamenjali. In na vseh so prisotni ti kanali lokalnih televizij. Mestna občina že dolgo nima kabelske televizije, mislim, da že od enega leta 9 ali pa 8, ne vem. In vse od takrat naprej pravzaprav se zamenjuje TVSG kot občinsko televizijo, v bistvu pa ni. Samo ime ima slovengraško. No, jaz mislim, da bo zdaj tudi nekako to ljudem bolj dostopno, ker se seje prenašajo še na več kanalih. Na internetu pa itak. Drugih predlogov ali pa pobud je toliko, da bi zdaj se seja še preveč zavlekla, če bi na vse odgovarjal. To najbolj pereče glede plačevanja položnic za odjem toplote v stanovanjih poznam, zadeva je že posredovana komunali, razhajanje med evidencami GURS-a in komunalnimi evidencami so res nerazumljive in mislim, da bomo, ko bomo dobili od njih odgovor, ga bomo tudi posredovali, zakaj je temu tako in zakaj tudi se ne pozna varčevanje z temi števci pa zapiranjem. Glede proslave ob dnevu, ne ob dnevu, ob 70-letnici OZN, lahko povem, sem madan že tudi imela priložnost govoriti, da se pripravlja ena večja zadeva v okviru Muzeja moderne umetnosti oziroma Koroške galerije likovne umetnosti v sodelovanju z Muzejem moderne umetnosti iz Leipziga in British Councilom, kjer bo v bistvu ena razstava z naslovom Oživljeni Henry Moore ali nekaj taga in zna biti odmevna zadeva mednarodna in lahko to tudi postavimo v kontekst obletnice OZN in pa tega občinskega praznovanja. Tako da mislim, da te zadeve grejo, seveda pa je prav, da se vključijo čim širše tudi civilna družba, ne, tisti, ki so zainteresirani, da se tu najdejo. Čistilne naprave, o tem je bilo toliko pobud in že toliko časa, mi res tu nekako zamujamo z informiranjem ali pa nimamo pripravljenih celovitih rešitev, zato ker jih je težko narediti. Če bi imeli denar, bi bilo najboljš narediti kanalizacijo posod, ker je le možno, ne? Ker je to pač res najbolj udobno in tudi najbolj čisto. Vendar vemo, da ne moramo zgraditi dolgih vodov do razpršenih zaselkov, ker bi bilo to predrago. Zato bomo preko slej morali res sprejeti odločitev, kje je kanalizacijo in kje je male čistilne in to informirati na pravi način, da ne bo več dilem. Ponudb je zdaj ogromno na trgu in morda ni dobro, da se kar občani zaletijo, naprave se bojo vedno bolj cenile in boljša tehnologija prihaja na trg, tako da jaz mislim, da ta termin 2017 se bo podaljšal. V Sloveniji zagotovo govorijo o letu 2020, ker je to enostavno nemogoče, da bi se v Sloveniji uredilo to vprašanje v tem času. To so taki zneski, da se zvrti. Ampak mi bomo nekako zasledovali politiko, da gremo z kanalizacijo oziroma s priključkom na centralno čistilno napravo tam, kjer je težko ugraditi greznice, kjer je visoka podtalnica in podobno. Ali pa kjer so ogrežene neki vodotoki in podtočki v bližini. Glede vodovarstvenih območij, zelo umestne razprave, vsi, ki ste o tem govorili, jaz se zavedam, da je to zelo zahtevna materija. Zdaj ta osnutek uredbe v javni razgrnitvi in veliko je zdaj negotovosti, kaj bojo kmetje delali. Tu niso samo kmetje na področju vodovoda Suhi dol, ker je seveda največje zajetje, ampak tudi druge. Tudi manjša
zajetja, ki so registrirana, kjer so vodna soglasja, so zdaj v uredbi. In tudi tam, recimo na Glavi Buki ali pa po Legno bojo prišli kmetje v režim prepovedi uporabe gnojevke. Pred tem seveda, če bojo v tem režimu, nimajo dobenih variant, kako kmetovati, če ne smejo uporabljati gnojevke, vemo, da je to prestrukturiranje brez denarja zelo težko. In so mehanizacije imajo zdaj nalaž za mlekorejo in tu so težave velike, krati pa vemo, da so tudi tveganja za pitno vodo velika. Ta pobuda za pregled vodovodov, ki so vodi, vse kar je manj kot 50 uporabnikov, ne pade pod zakonsko regulativo nadzora in upravljanja vodovoda. In tam nimamo mi res dobenega pregleda in tudi uporabniki sploh ne vejo, kaj pijejo. Mislijo, da imajo super vodo, pravzaprav niti, ko se včasih pogovarjamo s kjerimi, da bi to prevzela komunala, so celo jezni in pravijo, ne spuščate mi komunale sema, ne? In vem pa, da je voda veliko krat uporečna. Tisto, kar pa upravljamo mi ali pa komunala, se pa nadzoruje, imamo HASAP sistem spostavljen in tam je nek nadzor, seveda pa so vseeno riziki onesnaženosti veliki. Kaj je še takega, kar lahko kar danes povem, drugo pač morda res boljši, da postavimo pisne odgovore, to, kar je Simona Zorman izpostavila, najprej hvala za prvi del pohvale, ne? V drugem delu pa je bilo veliko koristnih mnen, mislim, pobud in jih bomo poskušali upeljati v prakso, zakaj se sklepi ne realizirajo. Veliko krat ponavljamo ene in iste pobude, pa ostane vedno na tem. Verjetno zato, ker pač ne moramo narediti tega, ker lahko bi bilo sprejeti sklep, ampak če ni odzad proračuno denarja, nam ta sklep ne bo nič pomagal. In to so glavni razlogi, da se premlevajo ene in iste stvari stalno. Drugo, kar je pa manjših takih pomankljivosti, kot so loči pa podobno, ko pride informacija do nas ali pa do mene, potem bomo lahko ukrepali včasih pač za določeno stvar prepozno zvem in za tako stvar pa res ni razlogov, ni stvar v denarju, ampak samo v učinkovitem delu tistih služb, ki morajo to delati. Res je včasih to šlamparija in tudi recimo zadnji primer, luč v pasaži, 2 tedna je trajalo, da smo žarnico zamenjali. Upravljalec je tu, mislim, da služba na elektrocelje. Podrobne še pisno, problematika zdravstvenega doma, to pa je pomembno in želim tudi malo pojasniti, da se s tem res ukvarjamo, odkar je nov direktor stalno, govorimo o tem, težko je pa napraviti red pri dežuranju, veliko je koncesionarjev starejših zdravnic, ki upravljajo to službo javno v koncesiji in ki se nekako poskušajo izogniti dežurstvo. Jaz jih delno tudi razumem, da je to za njih malo morda že naporno. In drug problem pa je zagotavljanje reševalne službe. Naša občina je soustanoviteljica za zdravstveno reševalnega centra Koroška, to je ta zavod, ki deluje na Ravnah. In ta zavod bi moral po tej pogodbi upravljati reševalne prevoze, torej reševalno službo tudi na našem območju, ampak jo že nekaj časa ne upravlja te, kot je v pogodbi določeno. Ne zagotavlja niti vozila, niti zdravnika in tehnika in vsega tega, kar bi moral. Tako da imamo mi pravzaprav tu slabe storitve, smo v slabšem položaju kot drugi in pravzaprav tudi te službe nimamo kakovostno urejene, ravno zaradi tega, ker ta zavod ne izpolnjuje pogojev iz pogodbe oziroma obveznosti iz pogodbe. Zdaj, v decembru smo šli malo bolj odločno v to, da si te s pogodbo zagotovljene storitve zagotovimo. Naši pravniki so se vključili skupaj z zdravstvenim domom in z bolnico in zdaj se odvijajo pogajanje za zavarovalnico in s tem centrom, da bi se te stvari v tem letu končno morda zboljšale. Zdravstvena zavarovalnica je pač na podlagi te pogodbe o ustanovitvi tega zavoda v Ravnah izplača njim
direktno ta sredstva. Skupaj dobijo 2 milijona evrov. Pa vedno so na robo preživetja, zgube in poslovanja in tak naprej. In tu marsikaj ni najboljše urejeno, zato jaz upam, da bo v tem letu stvar nekako razrešena. Ali pa, če ne prej takrat, ko bo urgenca na nov način zaživela v našem urgentnem centru, o tem pa res nimamo pravih informacij, nima jih niti direktor, dobeden Slovenije ne dobi pravzaprav odgovora od ministrstva, kako bojo urejene te urgentne službe zdaj. Bomo dali še mi vprašanje, če bo kaj pomagalo. Morda bo. Zdaj na koncu bi še samo ene informacije vam dal, da smo danes imeli sestanek z tem sodniki in pa z predstavniki, to je neko društvo Etent Floral za Slovenijo in letos tekmujemo mi v tem izboru za najbolj urejeno mesto. V Sloveniji kot mesto je Slovenj Gradec, v konkurenci kot manjši kraj pa Radlje. Ta projekt bo zdaj malo bolj predstavljen, še ko bomo naredili prve, torej ko bomo določili traso, ko bomo tudi postavili si naloge, ki jih je treba izpolniti do junija, ko bo pregled, ko bo komisija ocenjevala. Bomo to predstavili tudi preko časopisa, preko drugih medijev, da se bomo lahko čim boljše pripravili. In upamo, morda bo Peter še kaj povedal, ker je sodeloval bolj kot predstavnik turističnega društva v teh pogovorjih in mislim, da se bil že tudi takrat pri prvem sodelovanju leta 2003 zraven. Ja, leta mogoče bi za prvo informacijo samo pozvali vse občanke in občane, da se vključijo z ureditvijo svojih površin tam, kjer je možno in blokovsko in individualno pozidav oziroma naselja. Predvsem pa bi pozval tudi svetnice in svetnike, da opozarjamo na tiste, seveda vse je to dobro namerno, da opozarjamo na tiste pomankljivosti, malenkosti, ki jih je treba odpraviti v tem primeru, pa ne samo zaradi ocenjevanja, pač pa zaradi splošnega odnosa do našega okolja in zaradi lepšega našega bivanskega prostora. Informacije, kot je župan rekel, bojo v glasniku, bojo tudi v ostalih medijih. To je samo prvo, da se ve, da se po 12 letih ponovno prijavljamo in seveda računamo na čim boljšo uvrstitev. Ja. No, še tržnico sem dolžen odgovor. Ja, res se zdaj že od oktobra naprej trudimo, da bi prostor, kjer je že včas bila tržnica in kjer je tudi načrtovana nova ureditev tržnice, stestirali in privabili v tem času torej, čim več ljudi, da preverimo, je lokacija prava, a je to tista lokacija v mestu, kjer je smiselno investirati v izgradnjo nove tržnice po nekih predhodnih analizah to je. Zdaj se tudi že ljudje prevajajo, hodijo tja ob sobotah in tudi med tednom so te hiške odprte in prodajo domačo zelenjavo in druge izdelke. Tudi da se počasi res prijemlje, so pa težave. Treba se truditi, to treba vztrajati. Jaz mislim, da ne bo možno to hitro narediti enih bistvenih sprememb v obnašanju potrošnikov, ampak odnehali ne bomo te hitro, zdaj to delamo tudi na tak cenen način, da to vodi socialno podjetje, ki zaposluje javne delavce in zato je njihova storitev tudi cenejša. Ključil se je Spotur, ključila so se tudi druga društva, kot ekodruštvo, vrce in podobno, tako da poskušamo tudi z spremljajočimi dogodki oživiti ta prostor. Radi bi, da bi se vključili še lokali, ki so tam, pisarna in ne vem, še morda kaj druga, da bi bilo čim bolj dinamično. Še nekaj sem mislil povedati, pa mi je zdaj ušlo. Aha, glede hidrantov, Branko Smrtnik, tule bi nam morda lahko pojasnil, kak je za hidranti, a to izvaja, verjetno, preglede hidrantov verjetno izvajate vi, a ne? Okrog hidrantov, bi se rekel takole, nekaj del mi izvajamo, nekaj del pa izvaja privatna služba. Zdaj pa tisti del, ko ga je legen, ga izvaja privatna služba, drugi del pa mi.
Zdaj, okoliko tega, jaz nisem nič bil seznanjen, da ni toliko teh barov v teh hidrantih, ampak je tudi škatljiva zadeva za naše same gasilce. Jaz bom to preučil, pa bom na drugi seji okrog tega tudi lahko več poročil. Bomo dali poročilo. Tako, to je zdaj skratka vse, kar lahko zdaj naenkrat povemo, oziroma v tem trenutku povemo, drugo pride pisno. Morda še samo ena kratka informacija, ki je tudi razveseljujoča, da smo preko Zveze mestnih občin smo uspeli, da je naša svetnica predstavnica v političnem odboru Evropskega sveta mest in regij, poleg Zorana Jankoviča in Gregorja Macedonija, župana Novega mesta, je tudi Lidija Mravljak, članica tega delegacije v tem odboru. Lahko čestitam. Prej me je organizatorka dobrodelnega plesa Darja Vrhovnik prosila, da vas povabim 13. februar na dobrodelni ples v Namo, da se kot svetniki mestne občine Slovenj Gradec morda skupaj udeležimo od tega dobrodelnega plesa. Prišli bojo tudi župani drugih koroških občin, pa bi bilo res fajn. Če pa kdo ne more, pa morda samo da dobrodelni prispevek. Tako, s tem pa je še ena razprava. Izvoli. Hvala lepa, ne bom dolgo težil. Imam bolj repliko na izjavo gospoda Potočnika. Namreč, diskusija o tem, ali dajejo svetnice in svetniki pobude ne, na sejah, to je nesprejemljiva diskusija. Ne. Treba prebrati zakon o lokalni samoupravi, treba prebrati 17. člen poslovnika in treba ugotoviti, da je pa dajanje pobud ne, ena pomembnejših komponent izvajanje vloge in funkcije svetnika. Ne. In zakon, tudi naši akti, poslovnik, mu pa zato omogoča z določbami, da vsaka redna seja občinskega sveta mora podčrtano imeti tudi točko pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Tako da ne bi bilo kakšnih pričakovanj, pa onih utrujeno krok tega, da bi mi kdaj skencali to točko, ne, ker potem lahko reče nam bo še malo, bomo skencali občinski svet in svetnike. Hvala lepa. Izvoli. Jaz nisem s tem hotel povedati, da so pobude nepotrebne ali pa da jih ne sme biti. Jaz sem samo prikazal, da so v nekaterih občinah te stvari rešene drugače. In če bi se mi držali poslovnika v 17. členu, bi tudi naše seje bile krajše. Ker vprašanja oziroma pobude mora biti kratke in postavljena tako, da je njihova osebina jasno razvidna. Če je pobuda dolga 8-9 minut, lejte, ne vem, če je to prav. Ja. Hvala lepa. No, danes smo rekli, da smo združili prejšnjo sejo, pa današnjo, zato so bile malo daljše, ampak sej bomo, s časoma bomo že naredili optimalno. Hvala lepa za konstruktivno sodelovanje, s tem je današnja seja končana, lahko noč.